Lep dobro večer, spoštovane dame in cenjeni gospodje, ljubiteljice in ljubitelji nogometa in dobrodošli na Sportklubu. Tako kot vedno, nov teden je za nami, počasi gremo tudi ta prvi reprezentančni premor v novi sezoni, ko bo slovenska nogometna reprezentanca igrala še dva obračuna v sklopu tekmovanja v Ligi narodov. Toda nas najprej tule seveda zanima, kaj se je dogajalo v našem državnem prvenstvu v prvi ligi Telemach, kjer smo videli ogromno zadetkov, tudi rdečih kartonov, posredovanja z varom in še in še. Poleg seveda samega pregleda v današnjo oddaji, Dejan, pričakujemo še marsikaj drugega. Pozdrav seveda tudi tebi in velika pohvala danes za izbiro opreme oziroma srajčka, ti zelo, aha, zelo ustreza, tale modra, podprečko modra, aha, vsa čast. Hvala. Hvala enako, če sem te, dobro večer, jasno najprej vsem, če sem te prejšnji teden, tvoj suknjič namreč poimenoval serije A, potem si na svoj La Liga, ali kaj? Ja, ne vem. Pokr naenkrat, vsako odaj, imaš prva liga Telemach, suknič. Tako da... Aha, letos... prva liga Telemach. Telemach. Nič, vsa čas, da si znova lepo odprl, kaj ti znova popadel smeh tik pred začetkom oddaje. Ne vem, zakaj se to vedno zgodi pred začetkom oddaje. Očitno se tukaj v tem studiju dobro počutiva in upava, da se z nama dobro počutijo tudi gosti. Vsaj doslej je bilo tako in tudi nocoj imava v naši družbi dva eminentna gosta, Elisa Bašanoviča, nogometnega agenta, sem prav rekel, ali se kako drugače reče? Pravilno. Pravilno. In pa kapetana Maribora, Martina Milca. Ampak, zdaj da vidim, če sem prav izgovoril. Martin, kar veliko je bilo govora o tem, tudi na vaši, bom rekel, klubski televiziji oziroma na vaših zadevah mariborskih. Kako je pravilno? Malce ste se zresnili, ko sem odprl to temo. Jaz mislim, da bo je pravilno. Na našem koncu sicer bolj Mileca, ampak ne bom se bral niti tega. Ampak kar se pa imena tiče, sem pa pravilno naglasil, glede na to, da ste Štajer. To pa je res. Ja, ker na Primorskem je rekli Martin. Ja, ampak je Martin, ker sva se prej pogovarjala, je iz Rač. Njegov prvi klub je Aluminij in če kdo misli, da je otrok Maribora, potem se je zmotil. Martin, vi ste šele kasneje prestopili v Maribor. Ja, res je. Jaz sem začel pri, oziroma celo nogometno šolo sem dal skozi pri Aluminiju. Bil sem tam, mislim da, 12 oziroma skoraj 13 let, svojega 6. 7. leta. Do zadnjega leta mladincev, ja, potem sem pa prestopil v Maribor. Elvis, vas pa je v maski malce bolj masiral Miha, nisem uspel vsega ujeti, kako je z vašo kariero, verjetno ste tudi vi kaj brcali, predvsem pa me zanima, kako se postane nogometni agent, kako pade ta odločitev, ideja, karkoli povezano s tem. Pa najprej hvala za vabilo. Ja, malo me masiral že pred začetkom oddaje, ampak mislim, da je pomagalo za sprostitev. Res je, tudi sam sem igral nogomet, tudi debitiral pri 18 letih v prvi ligi, v Kopru. Bil tudi član mlajših selekcij reprezentanc. Kasneje pa se nekako bolj usmeril v izobraževanje. Končal tudi faks, nadaljeval na specializaciji in magisteriju. Na to pa nekako enostavno, mislim, da je to šolanje bila nekako večja želja mojih staršev kot pa mene in nekako sem se moral vrniti v nogomet, to je moje življenje, nekako tisto, kar res imam rad. In odločil sem se, da enostavno, da znanje, ki sem ga dobil skozi izobraževanje in skozi igranje nogometa, združim in skušam fantom pomagati pri razvoju in na njihovi nogometni poti. Elvis, preden gremo v te poslovne vode, nogometno poslovne vode, še mogoče vprašanje, katera generacija je to bila, da vemo, kam vas lahko umestimo? Ja, recimo, Viler je igral z mano, Rajčević, Radujko, so generacija 85, 86, igral sem tudi z Dedićem, Birso, tako da to je ta generacija, ki je dala tudi nekaj uspešnih nogometašev, na njih smo tudi ponosni. Ravno omenil sem Dedića, ki mislim, da je naredil zelo lepo kariero in vesel sem, da sem igral skupaj z njim v napadu, vas pa bila namreč napadalca in ravno tisto leto, ko se je on priključil članskemu moštvu in na to se predal v Parmo, sva igrala skupaj v napadu in
Tudi danes se druživa, ga izjemno spoštujem, ker je velik delavec, profesionalec in mislim, da lahko vzor vsem v Sloveniji. In bil je preteklosti Dejan v naši oddaji prek video klica, kot bo nocoj ja. Izjemno nogometno ime, sploh tudi v našem prostoru iz naše reprezentance. Čakamo seveda na informacijo, kdaj bo vse pripravljeno na Brdu pri Kranju. Selili se bomo v tabor slovenske nogometne reprezentance in če pogledam na uro, ja, recimo 3/4 ure približno dobili povezavo, verjamem tudi že z našim napadalcem slovenske nogometne reprezentance, Benjamin Šeško, ki je seveda v tem poletnem času bil na nek način na robu prestopa v enega izmed top klubov v Evropi. Obrnilo se je mogoče malce drugače, ampak verjetno z razmišljanjem, da se naredi kasneje stopnička naprej, ampak ne bomo vsega razkrili. Da je vem, zakaj se tiče, mi je smejalo na začetku. Se ti je? Če imam same reprezentante okoli sebe in še enega bomo poklicali, kako se človek ne bi smejal. Ne? Dobro, da vem, da sem tudi sam bil član reprezentanci. Ja, pa zagotovo si igral košarko, ja. Pašni reprezentanci, vsaj ulični. Pa, ne, rokomet, košarka, vse smo igrali, smo pa spremljali, le, navijali. Deja, ni pa to še vse, ne? Imamo še kar nekaj zadev danes, poleg standardnih vse, rubrik, ja. Naj gol, naj izjava, naj obrambe po zaslugi vratarja Koprivca iz tabora. In pa imamo tudi ekskluziven intervju, ki ga pripravil kolega Jaka Kozmelj. Z športnim direktorjem Olimpije, Goranom Boromisom, slišali bomo, kaj se pri Olimpiji dogaja v ozadju. Seveda se bomo posvetili kasneje v oddaji tudi tako imenovanim ostalim športom, pa jasno tudi sodniški pogled. Nocoj bo zagotovo zelo zanimivo in pa za konec tudi nocoj je z nami Jaka Kozmelj, fantasy, kontiček. Bo še kaj bo zabili? Nič, samo še tole. Dobrodošli še enkrat v oddaji. Pod prečko. No in zdaj smo uradno začeli z današnjo oddajo, ki bo seveda tudi nekoliko reprezentančno obarvana. Začeli smo tudi že z debato z Martinom Milcem in pa Elvisom Bašanovičem. Dejan je že odprl to temo agentov. Elvis, to poletje je bilo za vas verjetno celo najbolj naporno, a drži? Drži, ja. Bilo je zelo naporno. V bistvu na meji zdržljivosti mislim, da je bilo res enostavno veliko kilometrov. Mislim, da sem v enem mesecu naredil približno 17.000 kilometrov. Tako da enostavno veliko stresa, vendar na koncu sem zadovoljen, kako se je zaključilo. Bilo je tudi uspešno poletje, kajti uspeli smo pripeljati nekak prestop Benjamina Šeška k koncu, mislim, da tako kot smo želeli. Poleg tega pa smo tudi bili uspešni pri drugih transferih, kot je prestop Mokambuja iz Maribora v Kaljari. Ravno tako Nik Prelec, ki je ravno kar zabil hat-trik proti Lasku, je prestopil Sampdorije v VSG Tirol. Tako da moramo biti zadovoljni z prestopnim rokom. Seveda pa vedno, srečem, vsak uspeh ima svojo ceno. Tako da je bilo resnično naporno in si pa seveda želim, da bi bilo čim več takih poleti. Elvis je omenjal zadovoljstvo. Verjamem, da je v tem trenutku, vsaj kar se te sezone tiče, največje zadovoljstvo kogarkoli iz tabora Maribora biti danes v našem studiju, kaj ne? Martin, kaj ti situacija v zvezi z Mariborom je zdaj iz kroga v krog vse boljša, četrto mesto, nekako ste se rešili tistih okov celo zadnjega mesta nekaj časa v državnem prvenstvu. Kakšno je vzdušje zdaj v slušilnici? Vemo, da ste že nekaj časa izven ustroja zaradi poškodbe, ampak vseeno ste ves čas s fanti, dihate z njimi. Kakšno je trenutno vzdušje v mariborski slačilnici? Ja, zdaj da se malo pošalim, tako smo se prej pogovarjali pred oddajo, ne? Danes ste res najdli pravi trenutek v tej sezoni, da ste me danes povabili, ker ja, povezali smo zdaj dva dobra rezultata, ampak normalno, vemo, kje smo in da nismo naredili še nič. Če hočeš biti uspešen v prvenstvu, ker vemo, da je to tek na dolge proge, moraš serijsko zmagovati in zdaj jaz res upam, da bomo po reprezentančni pauzi spet nadaljevali v tem ritmu, z še boljšimi predstavami na igrišču in tako sem rekel, povezali par dobrih rezultatov in
mislim, da v tem trenutku, kjer smo, nas ne smejo zanimati drugi, gledati moram samo na sebe, iz treninga v trening biti boljši, iz tekme v tekmo, ne ozirati se na lestvico, ne na nasprotnike, na nikogar, samo na sebe in jaz mislim, da to je edina pot, ki je prava in iz katere se lahko rešimo. Ampak Martin, vseeno, preden pogledamo rezultate tega 10. kroga in lestvico, ki je z mariborskega vidika iz kroga v krog lepša, vas bom vprašal, vi redno spremljate oddajo Pod prečko? Ja. Potem veste, da smo znali že kdaj resnično, kar se časa tiče, pretiravati, bom tako rekel, milo rečeno, da je šlo tudi v 3 ure. Ma, ni problema, otroka bo te itak počasi zaspala. Tako, ja. Ampak ja, veste, na kaj namigujem, da čez... Ja, bomo mogo plačati rundo, verjetno. Se naštaje se me tako. Martin, bliža se rojstni dan. Ja. Ne smeva še čestitati, ampak upam, da bova danes oziroma jutri Miha imela to čast. Se upam, da trener Damir Krznar že spi in da ne posluša tega. Skratka, ne bova še zdaj čestitala, imava pa kakšno presenečenje v rokavu, ne Miha? Res? A ti si ga pozabil, ali kaj? O, dobro. Zdaj, če imata pripravljeno darilo, bom do 12. sigurno počakal. No, bomo uredili. Martin, kakšno je razpoloženje pri vas osebno zdaj? Govorimo seveda o tem, da se počasi nekako gotovo tudi vračate po poškodbi nazaj na zelenice. Ja, mislim, da bo glede na prve najave poškodbe, kakšna je bila, bom vseeno, mislim, da prej nazaj, kot je bilo sprva predvideno. Opravljam fizioterapije, delam določene vaje, začel sem tudi teči, ravno čez vikend in zaenkrat gre po planu. Seveda, v tem primeru, moram biti na koncu malo sebičen, nisem več med najmlajšimi in taka poškodba zna biti kar stresna, tako psihično kot tudi fizično in tu moram zdaj res popaziti, kdaj se vrniti in zagotovo bom počakal na pravi trenutek, da ne bo slučajno kaj prehitro. Martin, brez sekirancija šele jutri boste 31, vidimo pa tu na posnetkih, da pridno tudi zabijate, ko igrate tole seveda zaključka lanske sezone, tisti zadetek proti Aluminiju, ki je nekako Maribor vrnil v življenje, bi skoraj da lahko rekel. Kaj je drugače od konca lanske sezone v primerjavi z začetkom te, da se je začelo tako, kot se je za Maribor? Dobro, vsi vemo velike kadrovske spremembe, ampak vendarle tudi teh je bil Maribor v preteklosti že vajen. Ja, mogoče bi, da se spet zdaj malo pošalim na začetku, ne? Mogoče bi lahko skregal našega gosta, ker nam je prodal Makambuja. Na to sem tudi jaz prej pomislil. Ne, mislim, da ne vem, iskreno nisem pričakovali takega začetka. Oziroma, če se vrnemo res na čisti začetek sezone, na tisti 2 tekmi proti Šahtjerju, mislim, da opravljeno, ne vem, res z odliko. Ampak potem, kaj je šlo na robe, ne vem, mogoče od tiste prve tekme v prvenstvu naprej potem nam nekak ni steklo, ampak zgodile so se določene poškodbe, odhodi, menjava določenih igralcev, ki so lani bili standardni in nam normalno pomagali do naslova. Vedeli smo, da s temi novimi igralci ne bo šlo čez noč. Smo pa vseeno, mislim, da lahko iskreno povem, realno upali saj na konferenčno ligo. Dali smo tudi čez celo to poletje dosti napora v to, da se tja uvrstimo. In ne vem, očitno se nam je zgodila neka podobna zgodba kot lani Muri. Ne? Zdaj, na žalost, se je zgodilo, kar se je, tega ne moremo več popraviti, ampak tako kot sem rekel prej, z treninga v trening, z treninga v trening, biti boljši, z tekme v tekmo. Samo to je tista pot, iz katere se lahko tako rešimo. Ne? Zdaj, vi morate malce odgovarjati na malce neprijetna vprašanja, kriza Maribora začetka sezone.
Mogoče celo malce nepošteno do vas osebno, kajti ko sem se pripravljal na to oddajo, ko sem pogledal, katere tekme ste vi odigrali v tej sezoni, to sta bili tisti dve s Šahterjem, ena nič proti nič, ena dve proti nič in potem domačo s Šerifom, ker je bilo nič proti nič. Maribor sploh ni dobil gola, ko ste vi igrali v državnem prvenstvu, pa ste prvo kolo presedeli na klopi, niste še zaigrali sploh v tem državnem prvenstvu. Malce nepravično, Martina, da od njega zahtevamo, zakaj Mariboru ne gre, ko je odgovor na dlani, kapetana ni bilo in potem je Barka... Ma ne, mislim, da vseeno sem tu jaz del te zgodbe. Čeprav nisem na igrišču... Dobro, vse to je bilo malce bolj šalje kot zares. Ne, ampak vseeno. Normalno je, da... Vsaj jaz mislim tako, da je normalno, da takrat, ko ne gre, da je kapetan tisti, ki mora prvi stopiti pred, ne vem, navijače, novinarje, gledalce, bilo koga in meni to nikoli ni bil problem, vedno sem govoril, da bom začitil svoj klub, svoje soigralce in tudi danes mi ni niti malo, oziroma je mi naporno, ker moram govoriti o takih temah, ampak ko bojo soigralci imeli mir in ko bo mir v hiši, bom tudi jaz zadovoljen in tudi, če bom na koncu jaz prvi, ki bom dobil po hrbtu. Elvis, prepogosto, prepozno razumemo, koliko en igralec pomeni ekipi, slačilnici, pa do Makambuja pridemo še kasneje, v tem primeru do Martina Milca. Ja, govorimo o položaju v obrambi, v nabočnem položaju, pa vseeno se šele potem, ko rezultati niso takšni, kot morajo biti, vidi, kaj nekdo pomeni v slačilnici, v garderobi za klub. Res je, mislim, da to lahko razume le kdo igra v nogomet, kaj pomeni lahko kapetan ali pa ni niti nujno, da je kapetan, lahko je nek lider znotraj slačilnice in Martin to zagotovo je. Mislim, da se neizmerno pozna njegova odsotnost in igralsko in pa seveda znotraj slačilnice, ker izkušnje, ki jih ima on, tekme, ki je odigral, tekme v Mariboru, kako dobro pozna klub, to je nemogoče nadomestiti. Lahko dobite dobrega desnega bočnega, ampak dobrega desnega bočnega, ki ima te izkušnje v Mariboru, ki ima, pravimo, vijolično DNK, ki živi za ta klub, ki pozna vsako podrobnost tega kluba, tako dobre in slabe strani, mislim, da je to izjemno težko. In mislim, da je to tudi eden izmed razlogov, da Maribor je v prvem delu prvenstva trpel. Pa ne samo to, mislim, da je pustila posledice tudi Evropa. Enostavno naši klubi nimajo toliko izkušenih igralcev, ki bi imeli izkušnje iz Evrope in da bi bili sposobni igrati na 3 dni. Vem, da se to povprečnemu gledalcu zdi čudno ali pa smešno, v smislu veliko krat slišimo komentarje, tudi jaz delam vsak dan. Res je, ampak ko igraš evropsko tekmo, je pred velikim številom gledalcev, ko je izjemno pomembna, ko je motivacija na maksimumu, ko daš res se od sebe, se človek enostavno izprazni in nemogoče se je v 2 dneh potovati, pa hkrati napolniti, da potem na naslednji tekmi ponovno daš isti input na igrišče. To zmorejo res v največjih klubih določeni igralci, ampak zato so v Liverpoolu, zato so v Real Madridu, vemo, da en Klopp ne menja veliko, ampak zato so te igralci resnično na vrhu svetovnega nogometa in pri nas pa je to težko nadomestiti in Milec se pozna, poznajo se tudi druge odsotnosti Mariboru, hkrati pa mislim, da je ta Evropa pustila posledico. A hkrati je Maribor še vedno tu. Maribor je četrti. Maribor je, mislim, da 3 ali 4 pike od drugega mesta. Če se namotim, tako da Maribor je izjemno blizu. Kljub temu, da okay, Olimpija je zbežala, ampak tu to drugo, tretje mesto, kljub vsem problemom je spet v vrhu. To je pa vržena rokavica zdaj, Martin. Kaj to pomeni, da je na slovu prvaka odločen? Ne, sigurno da ne. Tako sem prej rekel. Jaz mislim, da je prvenstvo tek na dolge proge. Ampak na koncu, tako sem že omenil, v tem trenutku mislim, da ne smemo gledati na nobeno lestvico, na nobene nasprotnike, na nič. Osredotočeni moramo biti izrecno samo na sebe in na to, kako biti boljši v nadaljevanju prvenstva. Res je, da je razlika ogromna, ampak
tudi Olimpija se ne more več reševati po takih zaostankih, ki so jih že imeli zdaj na dveh tekmah. In verjamem, da bodo tudi oni kiksali, ampak vse pravim, gremo tekmo po tekmo, narediti eno serijo, pa da vidimo do decembra, kje smo in kako bo. A gremo tudi mi tekmo po tekmo. Torej gremo k parom oziroma rezultatom 10. kroga v prvi slovenski nogometni ligi Telemach. Vse skupaj se je začelo sobotno tekmo v Sežani med Taborom in Koprom, ki so jo dobili Koprčani z 0-2. Ta rezultat je sicer tu izpisan na koncu. Namo v vratni vrstnem redu. Ja. Nadaljevalo se je zmago Olimpije v Murski Soboti, potem je Bravo premagal Gorico v Šiški z 2-0, pa Maribor v Domžalah Radom je spet 5-0. Za konec pa še en preobrat v Celju. Domžalčani so hitro povedli, Celjani pa tekmo dobili z 2-1 in ohranili položaj številka 2 na prvenstveni lestvici. Zdaj bomo videli tudi to. Olimpija je na čelu s 27 točkami, Celje jih ima 8 manj, potem pa Koper, Maribor in Mura zaključujejo zgornji dom. Miha, kaj se dogaja v Sežani? Sežani so skopane luknje za reflektorje, porušena je stavba v neposrednji bližini, ki je doslej ovirala zgradbo dodatne pokrite tribune. Upam, da potem v naslednjem procesu dela tudi tale novinarski stolp, da bo Dejan naslednjič lahko komentiral z lica mesta, da ne bo vse poplavljeno. Vse mogoče gledalci celo ne vedo, kaj se je zgodilo. Tako da dela gredo po nekem načrtu naprej. Videli pa ste tudi na sami lesici, kako vse skupaj izgleda v spodnjem delu, torej na 6. mestu so Domžalčani, znam pa malce pogledal pri tebi za naprej. Smo dobili pa ekskluzivo iz Sežane, Davor Škarjanc in Dušan Kosi, zdaj veste, zakaj vajo njim v studiju, ker imamo pač Miho. Ja, pa bravo Radomlje in Gorica in pa Tavor na spodnjih dveh položajih. Zdaj se ta spodnji del že malce riše o tem, kdo naj bi se dejansko na koncu boril, krčevito boril za obstanek, ampak pridemo seveda do vsega skupaj. Začeli bomo ravno v Sežani, Tabor Koper, slabo vreme in pa deževno vreme je odneslo komentatorsko kabino Dejana, ki je potem zadevo odkomentiral iz našega studija iz Ljubljane. Polčas 0-1, torej vodstvo Koprčanov, potem pa 0-2 na koncu. Asmir Segrković je bil glavni sodnik dvoboja, Radjo Brenović v Varu. Koreja za Koprčane v 42. minuti, Benedičič pa v 70. minuti. Mimo grede, Golubović je uspešno ubranil še poskus 11 metrovke Briškijo, tako da je na koncu Koper odnesel zmago z 2-0. 6 tekem brez zmage so Sežanci, tisto eno zmago so dosegli proti Celjanom. Dejan, na to te bomo pominjal verjetno še kar nekaj časa. Je pa to ekipa, so v Celju rekli, da je bilo to v humanitarne namene. Skoraj največ prejetih golov ima Tabor samo še en, klub ima več. Na drugi strani pa verjetno, Elis, gremo mogoče bolj tule na eno vprašanje. Zelo, zelo pomembne 3 točke za Koprčane. Po 2 neuspešnih tekmah je to res največ in v tistem momentu tudi najpomembnejše, kar si je Zoran Zeljković zaželel. Drži, mislim, da izjemno pomembna tekma za Koper, ne glede na to, kje stoji trenutno Sežana, je to vseeno derbi. Derbi je vedno nepredvidljiv. Mislim, da je tudi Sežana v začetku tekme imela neko priložnost, kjer bi se zadeve mogoče lahko tudi nekoliko drugače obrnile. Ampak mislim, da je Koper zasluženo zmagal. Koper bo počasi sestavil svoje puzle, ker enostavno je bilo to tudi za Koper veliko nekih sprememb. Odšli so določeni igralci, nosilci, tudi Koper je igral evropske tekme, prišli so novi igralci in potreben bo čas, da se enostavno tudi oni uigrajo. Mislim pa, da je vseeno ta koperska ekipa nekoliko drugačna v primerjavi z lansko. Mislim, da je nekega igralca, kot je bil Peris, izjemno težko nadomestiti. Vidimo, da tukaj vleče voz nekdanji igralec Maribora, Kotnik, ki igra kot prerojen. Mislim, da je izjemno pomemben za to ekipo Kopra.
Je pa drugačen igralec, kot so bili nekateri prej, kot je bil Kolej, ki so imeli recimo zelo dobro globino, izjemno hitre igralce. Tukaj je zdaj nekoliko drugačna ekipa in Koper verjamem, da bo ostal v vrhu. Nisem pa prepričan, če lahko letos resnično posežejo po borbi za prvo mesto, ker mislim, da je letos res Olimpija dominantna. Mislim, da Olimpija lahko sama sebe premaga in če bodo imeli mir, če bodo nadaljevali tako, kot igrajo trenutno, mislim, da bo težko jih kdo ogrozil. Jaz bi si želel izenačenega prvenstva do konca. Mislim, da ni lepšega, ko se borijo dve ali pa tri ali pa štiri ekipe za prvo mesto, je bolj zanimivo tudi za gledalce. Ampak mislim, da Olimpija trenutno res igra en fantastičen nogomet, vse pohvale trenerju, ki mislim, da vnesel nek nov način igranja, ki je popestril slovenski prostor. In jaz recimo vidim to zadevo, ko so se dvakrat vrnili od mrtvih, nekoliko drugače kot moj sogovornik. Jaz mislim, da je to kvaliteta ekipe, kvaliteta trenerja, da se tu vidi karakter. Zdaj se predlagam, da si morda pogledamo že te posnetke iz Murske Sobote, ker je to naslednja tekma, torej Mura Olimpija, ko že razpredamo o Ljubljančanih. Izvolite, Elvis. Ja, mislim, da jaz sem videl, gledal sem tekmo, videl sem zelo kombinatorno igro. Olimpija je, celo komentator je to omenil, mogoče nekoliko zgledalo je, da so naivno šli v tekmo, zelo visoko, zelo atraktivno, zelo kombinatorno. Vendar to je njihov način igre trenutno, to je trener prinesel v klub. A slišati je bilo celo, da naj bi igrali malce nespametno, preveč napadalno, ampak vidimo, v desetih krogih 9 zmag. Tako je. Sam se s tem ne strinjam. Velike pohvale. Izjemno sem vesel, da smo dobili takega trenerja, da smo dobili neko pogled, da je možno tudi drugače, na drugačen način igrati. Ker mislim, da smo v osnovi v slovenski ligi bolj defenzivno naravnani, da smo... Delavsko, ne? Ja, delavsko, že samo družbeno. In smo zdaj kar malce presenečeni. Ne? Ja, in mislim, da je to zelo, zelo dobro. Ja. Mislim, da tudi, če pogledamo lestvico, do prvih štirih klubih imamo 3 tuje trenerje. Tudi to je nek signal, ki mislim, da nam lahko veliko pove. No. Lahko nam pove, kako klubi vidijo naše trenerje, ki trenutno pač... Očitno najboljši klubi zaupajo tujcem. Imamo tukaj slovenskega trenerja v Kopru, ki je med prvo četverico, ki dela, mislim, da je izjemno. Mislim, da je to dober signal za vse nas, da se tudi mi malo zamislimo. In pa jaz resnično sem navdušen, pa ne bi hotel, da kdo razume, da sem navijač katerega kluba. Ampak mislim, da trenutno, kot igra Olimpija, kako so povezani, kot ekipa, videli smo recimo na koncu tekme en detalj, ne vem, meni ni ušel, ampak sem ga dobro videl, da so se zbrali v krog, ja. Da so čutiti je to povezanost v neko celoto. Najdla se je ta neka sinergija in energija in mislim, da če ne bo nekih velikih pretresov znotraj Olimpije, kar se je v preteklosti znalo zgoditi, mislim, da jih bo težko nekdo grozil, kljub temu, da mislim, da tudi Maribor ima kakovost, da Celje bo tudi nevarno. Martin, kako je težko je vam v Mariboru gledati takšno Olimpijo? Ne, treba biti iskren. Mislim, da Olimpija v tem trenutku res igra dober nogomet. Imajo ogromno posameznikov, ki so res kvalitetni, ki lahko odločijo tekmo v vsakem trenutku. In, če nisi proti njim dovolj agresiven, dovolj zbran v vsakem trenutku, te hitro lahko kaznujejo, kot vidimo zdaj tu. Ne vem, po mojem mnenju se je tudi Mura mogoče na tej tekmi malo uštela, ne vem, po tem vodstvu z 2-0 so se mogoče malce prehitro postavili nazaj in bili premalo agresivni, ko jim daš toliko prostora, normalno bodo kaznovali, ker znajo kaznovati in tako kot sem rekel, iskreno, trenutno igrajo dober nogomet.
Dve nič je bil polčas, Daka je bil strelec dvakrat za Muro v 16-19 minuti, potem Sešlar v 28 minuti za 2-1, Nukić v 67 minuti in pa še Elšnik v 80 za končni preobrat in za zmago Olimpije. Matej Jug je bil glavni sodnik, Necke Tazović je bil v VAR sobi. Martin, zdi se nekako, da Mura v letošnji sezoni, da niso mirni predvsem takrat, ko imajo žogo v svojih nogah, da morda hitijo v nekih momentih, da ni neke sinhronizacije tudi med zadnjo linijo in napadom, da je vse skupaj malce preveč raztegnjeno, ker zadaj pa res puščajo bistveno več, kot je Mura v preteklosti, tudi takrat, ko je dosegla najboljše uspehe. Ja, ravno to, zdaj ne vem, sicer nimam nekega vpogleda v njihov klub, v njihovo ekipo. Ne vem, koliko se je spremenilo, koliko se je dejansko spremenil nek sistem oziroma to, kar zdaj ta novi trener želi od njih. Se pa spomnim dobro izjave našega bivšega športnega direktorja, gospoda Zahoviča, v eni izmed vaših oddaj, ki je pač povedal oziroma dobro rekel, da če nekaj dobro štima, zakaj bi nekaj menjal. Zdaj ne vem, če se je to res toliko spremenilo ali ne, pravim, nimam toliko informacij, ampak očitno nekaj se je moglo. Imate morda kakšen kontakt in kakšno informacijo z vašim nekdanjim soigralcem, vratarjem Mure, Matkom Obradovićem? Zdaj smo slišali, da je malce počilo v slačilnici po tekmi. Veste vi kaj več? Bila smo skupaj, mislim, da 3 dni pred njihovo tekmo, oziroma 4. Takrat ni deloval zaskrbljen oziroma slabe volje, prav gotovo pa zdaj po tej tekmi je lahko, ker izgubiti tekmo na koncu, potem ko vodiš 2-0, je normalno. Tudi meni bi verjetno počel film, pošteno povedano, ampak vseeno, nimam toliko informacij, tako sem rekel, in ne vem, kaj se pri njih dogaja. Dan, ti si zaskrbljen zaradi situacije v Murski Soboti? Zakaj bi bil zaskrbljen? Ne, mogoče se preveč ukvarjajo s tem, ali bo trener ostal ali trener ne bo ostal, da bi bilo bolje razmišljati o igri sami, kar se tega razmišljanja tiče, gre trenutno precej bolje od vseh v Ligi Olimpiji. No in tudi o tem smo se pogovarjali s športnim direktorjem Olimpije, Goranom Boromiso. Jaka Kozmelj se je odpravil v tabor Olimpije. Gospod Boromisa, dobrodošli v oddaji Pod prečko. Zanima nas seveda kot vedno slovenski nogomet, zanima nas kot vedno tudi Olimpija, ki je trenutno na vrhu prvenstvene lestvice, z atraktivno igro, z veliko prednostjo pred zasledovalci. Pa mislim, da vam ne bo težko odgovoriti na prvo vprašanje, ki je, koliko ste vi zadovoljni s tem, kar se na športnem delu trenutno dogaja, z delom Alberta Riere in igro ter rezultati Olimpije, ki so v tem trenutku, če smo povsem pošteni, fantastični. Prvo, hvala za intervju. Fantastični rezultati. Mislim, prezadovoljni si v klubu. Rezultati so fantastični, vsi smo zelo zadovoljni. Olimpija igra atraktiven napadalen nogomet, nadzorujemo igro. Vse pohvale trenerju in ekipi. Na polju jednostavno kontroliramo igru in vse pohvale trenerju in ekipi. Stvarno, to je stvarno fantastičen rezultat. Albert Riera, res velika poživitev za slovensko ligo. Trener, ki ga nismo pričakovali v našem prostoru, lahko morda malce razkrijete, kako to oziroma kako, da ste ga uspeli pripeljati v naše okolje in ali ste bili že takrat pripričani, da bo to tako hitro zgodba uspehu? Pa sad ću vam ispričati, kako se to dogodilo s Albertom. I sami znamo šta se prolazilo sve ovo ljeto u klubu. Jednostavno u potrazi za trenerom u društvu predsjednika direktora Igora Barišića, mene i podpredsjednika Dolingera. Naj pojasnim kako je prišlo do dogovora. Vimo kaj se je poleti dogajalo u klubu. U iskanju trenerja smo u vodstvu kluba dobivali imena 100 trenerjev. Eden izmed ponojenih trenerjev je bil Albert Riera.
On je bil edini, ki si je sam plačal letalsko karto, najel avto in prišel v Portorož na pogovore. Prišel je pripravljen, že analiziral naše tekme. Poznal je igralce. Prek predstavitve je pokazal, da je že pripravljen celo na prekinitve. Tako smo zelo hitro sprejeli odločitev. Je odličen trener in veseli smo, da je tukaj. Ne znam, kad je uspio stvarno to analizirati. On je jednostavno već imao analizu neke naše utakmice. Drago nam je što je tako ispalo i stvarno je odličan trener i odlično vodi grupu. S dobrimi rezultati, vemo kako je u nogometu. Dviguje se tudi cena posameznikov, veliko dela ste imeli, verjamem, v zaključku prestopnega roka kot športni direktor. Veliko se je omenjalo potencialne odhode iz Olimpije, predvsem pa zelo konkretne ponudbe za nogometaše, za nosilce igre. Na koncu ste se odločili, igralcev ne prodajamo, pa me malce zanima ozadje te odločitve in kakšni so bili ti vaši zadnji dnevi prestopnega roka? Pa zadnja dva dana je stvarno bilo puno. Zadnja dva dneva je bilo zares ogromno zanimanja. Enostavno smo v dogovorih z igralci sklenili, da ostanejo, tudi oni so tako želeli, ker je atmosfera v ekipi fantastična. Želijo osvojiti naslov prvaka z Olimpijo. In želijo osvojiti naslov prvaka sa Olimpijom. Ni to povsem področje vašega dela, ampak vendarle nas zanima. Vemo, kaj se je dogajalo v zadnjem obdobju tudi na relaciji vodstvo kluba in navijači. Kakšen je nekako načrt, kakšen je vaš pogled na to, kako otopliti te odnose, še posebej z organizirano navijaško skupino Green Dragons? Pa, htio bi se vratiti malo da, na malo prije nego što su ovi dobri rezultati krenuli. Imali smo par sastanaka kada sam ja osobno bio s njima. Mislim da je Že pred tem nizom dobrih rezultatov smo imeli nekaj sestankov. Najpomembnejša je komunikacija. Nastavljen je športni projekt, ki se uresničuje. To niso bile prazne besede. Olimpija ima ogromno navijačev, ta ekipa pa si zasluži poln stadion. Olimpija je velika znamka, Ljubljana pa glavno mesto, tako da navijačev ne manjka. Upam, da se vrne atmosfera, kakršna je bila pod Bišćanom. Jer mislim da je Olimpija brand, Ljubljana glavni grad i jednostavno tu su, oni su tu negdje sigurno. I nadam se da će biti ona atmosfera kao što je bila kod Bišćana, jer to sigurno i Albert Riera i momčad i momci to zaslužuju. Gospod Bormisa, za konec, glede na začetek sezone, rezultatski cilj je verjetno jasen. Kaj druga kot naslov Olimpije verjetno ne pride niti upoštev. Znači naslov prvaka i kup. To je dupla. Naslov in pokal, torej dvojna krona. Pripravljeni smo na to in verjamem, da nam bo uspelo. Nadam se, da ćemo to i ustvariti. Najlepša hvala in veliko sreče v nadaljevanju sezone. Hvala vama. Še več komentarjev Gorana Boromise pa v sredo, ko bo kolega Jaka Kozmel objavil celoten intervju na naši spletni strani. Preden gremo na tekmo Bravo Gorica. Martin, slišali smo v zaključku, Olimpija si je zadala prvenstvo in pokal. Kaj na to poreče kapetan Maribore? Vse bomo dali od sebe, da to preprečimo. To je to. Gremo torej v Šiško, Bravo, Gorica, naslednje srečanje. Dvakrat Martin Kramarič, tu pa je Martin, ne? Prihaja, mislim, da iz Dolenjske. Čeprav je igral v Mariboru. 21. minuta iz 11 metrovke in potem 37. minuta še iz igre za zmago Brava z 2-0. Brava je na ta način pri 10 točkah, zdaj na 7. mestu v zadnjih 4 krogih. 2 zmagi, remi in en poraz. Ugnal jih je v tem obdobju le Maribor. Elvis, nekako smo bravaše glede na lansko sezono, glede na njihovo čvrstost v ekipi, trdnost, predvsem v obrambi, pričakovali malce više, ampak vendarle jim na začetku za zdaj še ni steklo. Malce se pobirajo, ampak tista mesta, ki si jih potihem želijo na robu Evrope, so za zdaj vendarle še malce oddaljeno. Kje tiči razlog? Ja, težko je zdaj povedati, kaj je razlog, ampak drži, da je Bravo mogoče manjše razočaranje v začetku, da se je pričakovalo, da bodo naredili korak naprej. Ampak v nogometu ni vedno vse tako enostavno, ne gre vedno vse po načrtih.
Mislim, da imajo neko konstanto v trenerju, da imajo mir, da delajo kakovostno, vendar očitno niso to leto naredili koraka naprej in mislim, da bojo morali ugotoviti sami, kje tiči ta razlog. Dve zaporedni zmagi Bravašov, potem ko so prej trikrat zapored doma celo izgubili, so pa v tehle recimo prvi četrtletju prvenstva sicer enkrat z Gorico izgubili, enkrat zmagali in pa premagali tudi Tabor na gostovanju. Torej na teh medsebojnih tekmah glede na stanje na lestvici je Bravo opravil, dajmo reči, kar dobro pomembno delo. Kramarič je torej kapetansko, Martin je odigral tole tekmo, zabil dva zadetka. Zdelo se je, da je šel to stopničko nazaj, zato da bi se spet našel, da bi spet dobil to minutažo. Ja, res je. Mislim, da Bravo to ta zmaga ogromno pomeni. Ne? Zdaj so povezali dve, isto kot mi. In koliko poznam njihovega trenerja, mislim, da zahteva kar dosti od igralcev, ampak mislim, da mu to oni lahko vračajo. Želani so to pokazali in dokazali. Tako kot je omenil tudi Elvis, res glede na to, da so lani prišli do pokala, je tudi v prvenstvu marsikomu znali za gost. Finale pokala, ja, lani, ja, pa ja, vemo, da so prvenstvo ja, močno začinili na koncu. Ja, ja, ravno zaradi tega smo mogoče rekovali, da bodo letos res neugodni, ampak vse pravim, smo šele septembra, noben še ni septembra bil prvak in tudi noben še ni spadil, tako da tudi oni imajo pred sabo še isto število tekem kot vsi ostali. Tudi vam lani tule ni uspelo niti postati prvak in na vašo srečo tudi na koncu prvenstva s tekmo v Šiški niste na koncu izgubili, niti glede na to, ko se je razpletlo po tem zadnjih dveh tekmah. Ja, res je, hvala Bogu se je razpletlo po naših željah, ampak tiste tekme lani pa res najraje se ne bi niti spominjal. Ne. Ja, ampak je tudi nisem igral. No. Precej raje tek je bila odigrana včeraj v Domžalah, zdaj se bomo preselili ob Kamniško Bistrico. Radomlje Maribor nič proti pet, najvišja zmaga kogarkoli v tem krogu. Zanimivo, Martin, v prvem krogu Maribor, Radomlje nič proti tri, zdaj Radomlje Maribor nič proti pet. Kaj je tako drugače v teh nekaj tednih? Mogoče eno tako tiho maščevanje. Ampak ne, mislim, da predvsem drugače je bilo to, da smo tu res odlično odprli tekmo. Ne. Tako na začetku povedli, rdeč karton, gol tako iz tega prostega strela. In normalno je potem vse lažje. Ne. Lahko držiš žogo, čakaš na neko njihovo napako in dejansko lahko mirno res tekmo pripelješ do konca in res odlična tekma z naše strani. Jaz upam, da jih bo takih še več, tudi tako učinkovitih in res vse pohvale Fantomu, nimam kaj. Martin, sej, a lahko sploh kaj res konkretnega odnesete z te tekme v smislu analize tega dvoboja? Ne? Tudi mi smo v studiu govorili o tem, kako zdaj tudi sploh kaj analizirati, ko nekdo igra skoraj da celo tekmo, 80 minut z igralca več, pa praktično tudi en cel polčas z dvema igralcema več. Skratka, ja, zmaga tri točke, ampak najbolj bo fokus na neke druge tekme, nasprotnike in tako naprej. Ja, sigurno. Zdaj, res je, da lahko iz te tekme potegnemo kar nekaj dobrih stvari, oziroma ogromno dobrih stvari, ampak tako si omenil, ja, glede na to, da smo igrali potem še celoten drugi polčas z dvema igralcema več. Bi bilo to mogoče malo nehvaležno, ampak vseeno, na koncu vedno pogledaš rezultat, ja. Tri točke so tu in ali je to z ena proti nič ali je to spet proti nič na koncu. Mogoče niti ni pomembno. Verjamem pa, da je dosti bolj atraktivno za gledalce, za navijače, za vse. Za nas, igralce, ki igramo za klub, so pomembne samo tri točke.
Martin, kakšna je med tekmami, pred tekmami, med tekmami, po tekmi, zdaj vaša vloga, ko seveda ne morete igrati, imate dostop do slačilnice, je navada, da pridete pozdraviti fante, morda še kakšno rečete kot kapetan? Ja, pridem jih pred vsako tekmo pozdraviti, pred vsako tekmo sem z njimi, v slačilnici. Marsikdaj sem tudi kaj povedal, ampak zdaj moram reči, da zadnji dve tekmi nisem. Ko več ne veš, kaj storiti, kaj povedati, kaj narediti, se mogoče odločiš tudi za tako stvar in očitno je pomagalo. Mogoče pa ne bi smel hoditi niti na tekmo. Martin, spet brez prejetega zadetka. Je to dokaz neke stabilizacije zlasti obrambe in pa še nekak pod vprašanje, ne s tremi branilci, pa potem dvema bočnima krilnima nogometašema, ki sta hodila zelo visoko gor. Je to verjetno model, ki ga bo trener Krznar uporabljal tudi v bodoče? Ja, jaz mislim, da definitivno bi moral biti. Vemo sicer, da je že dosti krat izjavil, da Maribor mora igrati napadalno, atraktivno, da je nekak tip trenerja, ki želi, da njegova ekipa da gol več kot druga. Je pa res, da Maribor je vedno bil nekako usmerjen, ne bom rekel obrambno, ampak vedno smo vedeli, da je kvaliteta na naši strani in dokler ne dobimo gola, smo vedeli, da spredaj bomo že pa nekaj naredili in prišli v situacijo, da bomo dali gol. Normalno, da je super, ko ekipa ne dobi gola. Lahko povem tudi eno anekdoto, ko je Damir postal trener Maribora, nam je dal jasno vedeti, da po vsaki tekmi, na kateri bomo zadržali nulo, nam časti catering. Tako da, če bo šlo tak naprej, jaz upam, da bo na našo srečo, na njegovo žalost pa, ampak vse v duhu ekipe. A ti še eno anekdoto zupam s tekme. Kolega Jaka Kozmer je na Instagramu objavil fotografijo, kako sva z gostom našim v studiju, Erminom Šiljakom, iskala, napisal je, ne, Svena Šoštariča Kariča, ne, ki je v postavi. To sem pa slišal. Ker seveda ne drži. Ne. Situacija bila takšna, da smo uradno dobili schemo ekipe Maribora, ki je imela zapisane 4 obrambne nogometaše, oziroma 2 centralna branilca in 2 krilna nogometaša. Vidaković je bil zapisan na desni strani in so z Erminom praktično preračunavala in iskala rešitve, kako bo to zgledalo na igrišču, ker smo nekako sumili, da bodo 3 branilci. Samo toliko v zgodbo še. Kariča pa tudi do danes nista našla. Nisva našla. Baturina v 3. minuti. Krona Veter v 13, Mitrović v 61, Repas v 78 in Božičković v 86. Tole je ta zadetek, ki smo ga videli na koncu. Martin, mladi Božičković, ne poznamo ga še prav dobro. Vi z njim delite slačilnico, za kakšnega nogometaša gre? Moram reči, da zelo obetavnega. Res je zelo dober na žogi, miren. Moram pohvaliti isto mladega Čuka. Mislim, da sta se res oba dobro vključila v ekipo in normalno, mladim treba dati priložnost. Res je, da mora biti to nek pravi timing, pravi trenutek, prava tekma, ampak če se dokažejo na treningu, potem normalno ni nobenega problema poslati fanta na igrišče in oba sta dokazala, da lahko, ampak normalno, pred njima je še ogromno dela odrekanja in upamo na tudi na čim manj poškodb. Čestitke torej Mariborčanom za visoko zmago. Preden gremo k oglasom in takoj po oglasih Benjaminu Šešku na Brdo pri Kranju. Imamo še zadnjo tekmo. Analiza tekme na stadionu Zdežele. V Celje, Domžale 2-1, kot smo se nekako že navadili, v Celju hitro povedejo gostje, tako je bilo tudi tokrat. Franko Kovačević je v 2. minuti Domžalčane popeljal v vodstvo. Domžalčane, ki jih je vodil v lanski sezoni še trener Celja Simon Rožman, v nadaljevanju pa je torej prišlo do
preobrata. Elvis, nekako se zdi Celjani podobno kot Olimpija v tej sezoni, res nekaj neverjetnih preobratov. Kaj to pove pravzaprav o ekipi? Morda kako to, da praktično vredno v zadnjem času tako hitro prejmejo gol in kako jim potem skoraj da vedno uspe priti do preobrata? Jaz mislim, da obe ekipi imata kakovost. Celje se je okrepilo v zadnjem času še z določenimi igralci, kot je Popovič. Vidimo, da tudi recimo oba nosilca, ki bi morala biti nosilca, Popovič in Kouter, mislim, da nista še v optimalni formi. Ampak jaz mislim, da Celje ima kakovost, da Celje bo še nevarno do konca prvenstva. Ker lahko se zgodi enkrat, če se pa to ponavlja, pa enostavno to pomeni, da ekipa ima karakter, da ima tudi kakovost, ker vrniti se v taki tekmi, mislim, da ni enostavno. Mislim pa, da si je Celje zaslužilo to zmago, da so že pred temi zadetki bili zelo nevarni, da so zgrešili neke priložnosti. Mislim, da so potem na koncu popolnoma zasluženo zmagali. Ampak Domžalčani pa ravno obratno, ne? Videli smo nekako plenijo z igro, vsaj na začetku, v prvem polčasu so agresivni, stopijo visoko, povedejo, včasih celo imajo dva gola prednosti, pa so že večkrat znali zapraviti. Kaj se dogaja v tem pogledu z Domžalčani? Težko bi rekel. Mislim, da Domžale zdaj že nekaj časa imajo podobne težave. Mislim, da so se te težave že kazale v tistem prejšnjem mandatu Simona, ki so imeli težave, ker je tudi odšel, na to so tudi menjali trenerje, ponovno so imeli podobne težave. Mislim, da bodo morali to strniti vrste, poiskati rešitve, kajti je izjemno težko za igralce, ko povedeš, potem se ti pa zgodi, da tako zgubiš tekmo. Težko je potem priti ponedeljek na trening, težko je naslednjo tekmo se zbrati in biti pravi. Ampak mislim, da oni najboljše vedo znotraj ekipe in kluba, kaj morajo storiti, da ko enkrat vodijo, da uspešno in mirno pripeljejo to do konca. Morda jim lahko malo vzamemo za kup to, da so mlada ekipa, mislim, da je ena mlajših, mislim, da neko povprečje 23 let. Kar je v primerjavi z ostalimi mlado, je pa res, da v Evropi so tudi kakšne ekipe bistveno mlajše, tako da bodo pa našli rešitev, sem prepričan, da jo tudi iščejo, da delajo na tem in verjamem, da bodo tudi najdli rešitev. Martin, vi verjetno te tekme niste mogli kaj prida gledati, glede na to, da se je začela praktično takoj po tisti v Domžalah, ampak vseeno ste verjetno tako Domžalčane kot Celjane v tej sezoni že večkrat spremljali, da ne rečem, analizirali. Ja, res je. Mislim, da Celjani imajo res dobro ekipo, isto z ogromno dobrimi, kakovostnimi posamezniki, ki ti lahko naškodijo v vsakem trenutku. Se mi pa zdi tudi, da tudi celjska klop oziroma njihova širina, mislim, da je res zelo, zelo dobra. Praktično bilo kdo iz klopi, ki pride kot menjava na igrišče, poživi njihovo igro in vidimo zdaj tudi po tem rdečem kartonu so prišli do zmage in to je res, res lepa zmaga, lep uspeh. Je pa res, da z tem novim trenerjem se mi pa vseeno še zdi, koliko sem si pač njihovih tekem ogledal, da še mu igralci ne sledijo res tako, kot bi si on želel. Vsaj meni se tako zdi na prvi pogled, ampak vseeno so pri vrhu lestvice in res tako snomeno z neko kakovostjo oni potem rešujejo tekme. Dobžale. Domžale pa, ja, tako kot smo omenili, mogoče zaradi neke mladosti, mogoče prenaivno prejemajo zadetke, čeprav, ko pogledamo te video posnetke, tudi oni so imeli kar nekaj priložnosti, ne, za zadetek, za povest tekmo z 2-0 in potem mirno pripeljati do konca, ampak
težko biti pameten, ko ne veš točno, kaj se pri njih dogaja, tako sem prej govoril tudi za Muro. Je pa res, da definitivno imajo Domžalčani velik, velik potencial. Dejan, kako se je to z Morozovim zaključilo, ker se zdi, da je povabil nekoga iz domžalskih vrst na tretji polčas? Res, da sem bil na tribuni, ampak ne tudi v slačilnici, tako da ne vem, mislim, da se je končalo takole, samo s kakšnim žuganjem, s prstom. Najboljša scena je pa bila, ko je sodnik Mertik ga poklical, ne, razveljavil rumenega. Aha, ko je že mislil, da se bo lahko vrnil. Ja, ko se že ohladil, precej neugodno. Direktnega rdečega, pa spet povedal svoje v tistem momentu. Ja, dva rdeča kartona je pokazal na tej tekmi glavni sodnik. Sključena sta bila Morozov in kasneje še Janez Pišek, ampak to so situacije tudi za kasneje, ki jih bomo danes seveda še obdelali, tako da se bomo zdaj počasi posvetili našim oglaševalcem. A si spregledal gol za 2-1 Celja? No, moram verjeti. A ga še ni bilo? Mislim, da ne, še da si bil prehiter, ker je Janičič zabil v 88 minuti, ostali bomo še kakšen trenutek ali dva na pregledu. Ja, to je tisti rdeči karton Piška, o katerem bomo seveda še govorili. Četrta zmaga zapored Celjanov. Pred 2 tednoma, ko so takrat slavili, smo govorili, ne, ali je zdaj čas za njihovo ne samo streznitev, ampak za to, da potrdijo neko zrelost. Je Celje zdaj dejansko kandidat za mesta, kjer je trenutno, torej, dajmo reči top 3, Elvis? Ma, jaz sem prepričan, da je. Mislim, da imajo kakovostno ekipo. Je pa seveda odvisno, kaj se bo dogajalo. Recimo v januarju pri nas je na žalost tako, da eden ali pa dva igralca ogromno pomenita v vsakem klubu. Tako da lahko se zgodi, da se obrne v pozitivno smer z prestopnim rokom, lahko v negativno. Ampak trenutna ekipa, vidimo, da so zadaj čvrsti, spredaj so izjemno neugodni. Z Popovićem in Koutrom so dobili neko stabilnost na sredini igrišča, izkušnje, znajo zadržati žogo, lahko zabijajo vsake situacije. Tako da mislim, da bo Celje nevarno. Je pa res, se pravim, odvisno tudi, kaj se bo dogajalo, bo je zadržali vse igralce. Mislim pa, da so kandidati za sam vrh. KVMS je kar lepa tarča za številne klube. Ja, pa tudi ne, Bambl igra vse bolj atraktivno. Zdaj pa torej, ko glasom, Miha je prejšnji teden reklamiral 100 sekund, mislim, da jih je natanko 107, zelo hitro bomo nazaj in morate ostati, kajti Benjamin Šeško se nam bo oglasil z Brda pri Kranju takoj po 107 sekundnih oglasih.
Dobrodošli nazaj v oddaji Pod prečko. Počasi bomo šli v ta drugi del, kjer nas čaka seveda sodniški pogled, naj gol, naj obramba, naj izjava. Čaka nas pa tudi debata o reprezentanci in pa o poletnem času, ki je bilo za Benjamina Šeška zelo, zelo zanimivo. Njegovega agenta, zastopnika imamo tudi v studiju, Elvisa Bašanoviča. Zdaj pa se Dejan Saliva na Brdu pri Kranju. Ja in a? Že vidiva. Na Brdu pri Kranju je Benjamin Šeško. Benjamin, dobro večer. Se slišimo? Dobro večer. Se slišimo. Benjamin, povejte nam, poznate ta dva gospoda, ki sta z nama v studiju? Ja, sem se malo poslušal, tako da seveda poznam, ja. Eden seveda Benjaminov soigralec v reprezentanci, trenutno ga seveda ni zaradi poškodbe, bil pa je v prejšnjem ciklusu tekem Lige narodov in pa seveda vaš zastopnik. Povejte nam, Benjamin, mi nimamo pojma o tem, kako se pravzaprav izbere zastopnik, na kakšen način ga izberete oziroma kako on izbere vas, kako to poteka? Ja, jaz bom tako začel, da v bistvu vse odvisno od klubskih tekem, kako igraš, kakšen si ti karakter na splošno, kakšne nastope imaš vsako tekmo, koliko se trudi, seveda tudi neka statistika je v igri, kar Slovenija naprimer potrebuje tudi za dobre tekme, odlične igre. In potem po takšnem nekem principu pol v bistvu prije od tega nekega izbora. Ampak s čem vas je recimo Elvis prepričal, da ste izbrali njega? Kajti predvidevam, da mi že vemo, kako ste ga vi prepričali, z goli, s fantastičnimi predstavami. Ja, on je videl nekaj posebnega videl v mene. To mi je rekel že od prvega dneva. Mi je že kakor povedal kar prihodnost na nek način, če sem iskren. To nas bo zdaj zanimalo. Pa je zadev? Sprva nisem verjel, seveda, da ne, ker to so bili že neki zelo veliki cilji, ki so bili, bom rekel, v tistih časih, oziroma kjer sem bil, takrat je bilo, sem se mislil, ja, imam želje, imam sanje, ampak nas vzadnje to je res težka pot. Uspe velikim ljudem, ampak nas vzadnje to je nek majhen procent in takrat sem samo kimo z glavom se bil, ja, upam. A lahko Elvisa vprašamo, kaj vam je takrat povedal? Ma ja, mislim, da... Ja. Živjo, Beni. Mislim, da ja, res na prvem srečanju, mislim, to je bilo kar precej let nazaj, je bil Benjamin še zelo mlad, bil je z očetom in... Elvis, Benjamin je star 19 let. Ja, takrat je bil izjemno mlad. Ja. To je bil izjemno mlad, govorimo 5-6 let nazaj. Videl sem res izjemen potencial v njemu. Mislim, da se v tistem trenutku ni zavedal tega, niti približno. Bil je izjemno sramežljiv, kar je normalno. Bilo je to njegovo prvo srečanje, niso imeli nobenega kontakta še z agenti. Bili smo v bistvu prvi, ki smo opazili njegov potencial. In enostavno jaz sem v njemu videl, da ima velik potencial, da drugače se dotika žoge, da ima fantastično koordinacijo, da ima določene atletske predispozicije. Bil je izjemno suhcen in visok in bilo mu je izjemno nerodno na tem prvem sestanku. In tu sem videl pač, da je tudi dober fant, spoznal sem starše, ima fantastično družino, njegovi starši so odlični za profesionalnega športnika in to je izjemno pomembno. Imel je tudi dobro frizuro in to je bil tudi eden od razlogov. Aha, to je bil razlog, ali? Da smo ga zbrali. Ne toliko goli kot frizura. Res je, ja. Pa kaj je bila frizura, kaj ste mu obljubili? Manchester United, Real Madrid, ne vem. Pa mislim, da je bil cilj že takrat, da pride, da postane eden pomemben igralec, napadalec v Ligi 5. Da verjamem, da ima potencial za to. Da je poseben, seveda takrat je celo malo drugače igral kot zdaj, neko desetko, lažno devetko, veliko se je trošil po sredini igrišča,
Bilo je zanimivo potem, tudi sam sem bil napadalec, veliko smo delali na tem, to lahko mogoče tudi Benjamin pove, na gibanjih, na analizah tekem, na samozavesti, na temu, da verjame, da je to možno, kar smo govorili. Ker enostavno, če ne verjameš v te cilje, jih je nemogoče doseči. In prva naloga je bila, da Benjamin začne verjeti in ko je začel verjeti, so se počasi začeli tudi uresničevati. Benjamin, o čem ste pa vi sanjali, ko ste se še kot deček v Radičah podili po igriščih, da ne rečem na dvorišču pred svojim domačim pragom? Ja, v tistem času bom rekel, da nisem glih nekaj razmišljal, kje bi igral, kaj bom, ampak v tistem trenutku sem bil samo ono, ne vem, ko sem prišel domov na kosilo, sem samo hotel čim prej po kosilu iti domov ven in samo udarjati žogo, kakrat se seveda da. Ampak seveda, zmeraj, ko sem pa gledal Ligo prvakov, tudi reprezentanco, sem se zmeraj želel, upam, da bom enkrat lahko bil eden izmed teh ljudi, ki bo lahko nastopal v takih velikih tekmovanjih. Ampak, ko sem bral zadnji intervju v ekipi, sem nekje zasledil tudi košarko. A ste kdaj kolebali med košarko in nogometom, kajti višino imate tudi košarkarsko? V tistem času, ko sem bil seveda dosti mlajši, sem igral oboje, seveda treniral sem nogomet, ampak zmeraj sem ponavadi pred nogometom in po nogometu sem se znajdel v bistvu na igrišču in to s košarkaško žogo, ker me je v bistvu nekako pripomoglo sem o temu, kar lahko spoh koordinaciji sedaj, ki jo imam, ker mislim, da je to bil tudi nek ključ do tega, da sem, tako bi rekel, agilen za svojo velikost. Ker prekošek je tudi, na primer, ko sem igral pred drugim, je bilo dosti gibanja levo, desno, spremenja neke smeri, sploh hitrih korakov, delovanje nog, tako da bom si dam to kot košek, v bistvu kot nek velik plus, ampak zdaj, da sem se pa spraševal, kaj bi, malo je bilo tiste neke misli na začetku, ampak sem se nekako verjel, da v nogometu bi mi bo bolje uspelo in se na tem bolj bi rekel garal. Eli želi nekaj tu dodati pri košarki? Ja, v bistvu spomnim se enega trenutka, ko je vprašal v bistvu, kaj jaz mislim, a bi lahko on tudi v košarki uspel, ne? Seveda se je pri meni prežgal alarm, ne? In sem rekel tako, ma pusti to košarko, ne? Mislim, ne, hec, res je to vprašal, igral je veliko košarke in recimo tudi v mlajših selekcijah, ko mu kdaj ni šlo, je tudi znala biti kakšna pripomba kakšnega trenerja, pet igrat košarko, ne? Ker je dejansko igral dosti košarke. Rad bi pa samo eno kratko na to dopovedal in sicer Benjamin je eden redkih nogometašev, ki je bil prodan tudi na podlagi videa od košarke. To lahko ekskluzivno povem, kajti v Red Bull, ko smo se pogovarjali z Red Bullom za prestop, Benjamin je imel eden video, kjer je žoga bila zataknjena za košarkaški obroč. Benjamin je bil star 14 let, ko je posnel ta video in on se je zatekl in je skočil in z nogo zbil žogo iz košarkaškega obroča. V bistvu je z nogo dotaknil košarkaški obroč. In ta posnetek sem jaz seveda poslal vsem tem klubom, ko smo se takrat pogovarjali. In to je bilo fascinantno, recimo za Red Bull, ki so zelo znani po tem, da so jim te fizične predispozicije zelo pomembne in tudi za angleške klube. In zelo rad se pošalim z gospodom Freundom, športnim direktorjem Red Bulla, da je on edini nogometaš, ki sem ga prodal na osnovi košarkaškega videa. Benjamin, tega gospoda, ki vam je rekel, da pojedite raje igrati košarko, nam predstavite, da ga enkrat gostimo v našem studiju, da vidimo te njegove kvalitete. Očitno zna zelo dobro oceniti, jasno, malce bolj za šalo kot za res. Pri Salzburgu, to sem tudi prebral, veliko pozornosti namenjate komunikaciji z mediji. Zdaj vidimo, da ste iz intervjuja v intervju vse bolj sproščeni, vsi pravijo, Benjamin je super fant, ampak povejte nam, kaj to pomeni, kaj počnejo z vami, kako to izgleda? Ja, mislim, da je bilo nekaj časa nazaj, bom rekel, mogoče en mesec, ko sem imel to te ure učenja, kako govoriti pred intervjujem,
kako se obnašati, seveda tudi razne mimike in tako v bistvu, da se čim bolj sproščen, kar je v bistvu najbolj pomembno, da se smejiš in tako, dosti je nekaj tega tavljati. Se spomnim. Trajale dve ure in ampak takrat sem imel vse še v Nemčini, bilo je nas 5-6 fantov in v bistvu vsak je dobil nek listek papirja v neki temi in potem smo mogli razlagati 1 do 2 minute ne, recimo v tej temi. Ne. Tako da od tistega sem se nekaj naučil seveda, ni bilo zastojen, tako da so neke te vaje za to. No. Ampak vaše te nogometne vaje, te so pa očitno res fantastične. Včeraj ste recimo proti Rapidu že v prvi minuti zabili zadetek. Kakšen občutek je to? Tekma se komaj začne, pa že takoj zadetek. Dejan preveč je rekel, 17 sekund. A 17 sekund. Pa dobro, prva minuta še vedno. Dejan. Mogoče je mislil, da je to košarkarska, da moraš 24 sekund. Ja, v 24 sekundah se mora na basket. Kakšna beseda o tem? Ja, bom tako začel, da v bistvu vse se je tako nekako odbijal, da smo, mislim, da mi žogo vzeli. Potem sem videl sučijo, ko se je v bistvu obrnil, pogledal gor in tistem trenutku sem vedel, da je dosti prostora vzad in tistem trenutku sem bil sam prosim, da je žogo v globino in da grem. Brcno je, v bistvu pol, bil sem nekje dejansko v tem na robu meje živega zida. Ja. Potem je v bistvu ta štoper, ki mi je sledil, jaz se nekako, bom rekel, zgubo in nekako žogo poslal v bistvu sam še naprej, s tem je pomagal. Tako da v tistem trenutku je bila moja prilika oziroma priložnost, da največja priložnost, da lahko zdaj en gol. Naredil sem dober, v bistvu tist prvi dotik žogo, da sem se spustil na tla. Potem sem bil malo stisnil v koto, mislim, lahko bi šel mimo golmana, ampak takrat sem videl, da lahko dejansko streljam med nogami in hvala Bogu mi je uspelo. Enem je sploh, preučujete situacijo, ko greste ena na ena proti vratarju, ali je to nekak, da rečem, robotsko že malce, ali vendarle še stvar instinkta, stvar navdiha v tistem momentu? Bom rekel tako, da včasih, če preveč razmišljaš, kam boš strelo, bo težje šla žoga v gol. Tako sem jaz vse to malo sprocesiral, bom rekal. Benjamin, mi zdaj vidimo ta vaš gol, ki ste ga prej opisali. Ga vidite tudi vi, ne? Nažalost ne, ker sem samo ne, ne, pred. Aha, mi zdaj spremljamo tisti vaš zadetek proti Rapidu. Kakorkoli boste odgovorili, videli smo, da tisto, kar sami začutite in postorite, je očitno najbolje. Za vam je, bom rekel, kar fantastičen teden. Ne? Med tednom ste gostovali tudi na Stanfordu v Ligi prvakov. Benjamin, to nas zanima. Sprva, ko smo videli postave, ste bili na klopi za rezervne nogometaše, potem ste tekmo začeli, kako se je to dogajalo, kdaj ste to izvedeli, je tudi trajalo manj kot 24 sekund. Ja, nogomet se hitro lahko obrne na negativno, pa na pozitivno smer in hvala Bogu, da sem eno obrnil na pozitivno smer, da sem sicer je bilo zelo hitro vse skupaj, jaz v bistvu nisem bil za greče in igralci šli noter, da se preoblečejo in kar naenkrat pravijo Benjamin Pet se ogrevati. Jaz sem bil cel, se pravi, tistem šov, ko srce začne razbijati napolno in takrat sem rekel, ok, hitro se grej, nareč printe, dobro, zadnjo ložo grej, sam da ne bo šlo. Je tistem trenut, ko sem sam razmišljal, ok, fajn se ogrej, zrihti se v kabini, pa samo odigra, koliko znaš, sproščeno in tako. Jaz seveda bila zelo težka tekma, če je res eden najboljših klubov na svetu in za nas sploh, ko delamo pressing v klubu, je na to, če eden malo zamudi, dejansko lahko pol ekipa izpade. Tako da ja, se vidi, da je bila nekako, da je bila težka tekma, smo se borili do konca in na vse zadnje nam je uspelo v bistvu odigrati 1-1. V Ligi prvakov ste začeli z dvema remijema, obakrat 1-1 z Milanom in s Chelseajem. Zdaj vas čaka zagrebški Dinamo, ampak zagotovo o tem zdaj še ne razmišljate. Ko smo že omenjali angleške klube, Chelsea med njimi, jasno ne moremo mimo Liverpoola in prijateljske tekme, ki ste jo
odločili z zadetkom, pa še potes je bilo nekaj takšnih, od katerih vaju je verjetno z Elvisom bolela glava od vseh teh ponud, ki so prihajale. Kako je bilo v tistih dneh? Ja, v bistvu potem Liverpoolu so bili sam še neka potrditev tega, kar sem jaz zmožen, se pravi, da sem lahko igralec velikih tekem, da lahko tudi igram proti velikim igralcem, se dokažem. Tako da v bistvu takrat je bilo sam še neka klukca dodatna, kateri so najverjetneje drugi ljudje iskali. Tako da v tistem trenutku mi je to dobro uspelo, tudi mislim, da proti Milu in Pročesu sem pokazal stvari, da zopet sem pokazal, da sem igral za velike tekme, da se lahko borim z vsakim. Nažalost seveda nisem dal gol, ampak jaz verjamem to, da bo prišlo. Ampak ja, v tistem trenutku je bilo seveda dosti govoric, ne bi sicer šel zdaj v klube, kje so bili, kaj je bilo in tako, ker pa se ne zdi mi nekako pravično za to, ampak je bilo pa dosti nekih pogovorov od enega kluba do drugega, tako da je bila, bom rekel, čeprav sem si to dal nekako stran iz glave, vse nekako prije do to podzavest, katero tudi jaz ne bi želel, ampak nažalost tako je. Ampak se mi zdi, da sem nekako vse zajedno dobro odreagiral in odigral ostale dobre igre. Seveda sem imel malo te nesreče, nekaj časa, da seveda žoga ni šla v gol, ampak sem zdaj to nekako predrl in v bistvu začel zopet zabijati. Elvis, je pa bil moment za zadetek proti Liverpoolu idealen, verjetno tudi z vašega sedeža, da skoraj rečem, gledano. Res je neverjetno, kako so se stvari poklople. V bistvu stvari, ki sem jih jaz počel izven igrišča in sem jih skušal Benjamina maksimalno zaščititi, da to ne vpliva na njega. Veliko sem komuniciral z očetom, na koncu smo vključili tudi Benjamina, ker je pač to najbolj pomembno, je bila njegova odločitev. Ampak ta zadetek proti Ajaxu, pa potem tudi proti Liverpoolu, v bistvu dve veliki prijateljski tekmi, na katerih je na obeh odigral vrhunsko, sta bili res v najboljšem možnem trenutku. Lahko povem, mogoče ekskluzivno eno zadevo z te tekme, da je eden izmed klubov približno minuto po tem, ko je Benjamin zadel gol, poslal sporočilo, da potrjuje neke naše zahteve, kar je bilo neverjetno. Tako da mislim, da smo kot agencija izven igrišča opravili vrhunsko delo. Mislim pa, da je še boljše delo opravil Benjamin na terenu. In ko se v bistvu poklopi eno in drugo, potem nastanejo uspešne in čudovite zgodbe. Moram pa povedati, da Benjamin, jaz sem izjemno ponosen, kako je vse to prenesel. Vseeno, ne smemo pozabiti, da ima 19 let. Mislim, da so pričakovanja tudi nenormalno zrasla. Vendar mislim, da je treba zdaj umiriti žogo. Benjamin je izjemno mlad, je perspektiven, ampak mora še veliko delati, se veliko učiti. Gremo korak po korak, mislim, da je tudi naša odločitev to pokazala. In izjemno pomembno je, da se ne pričakuje preveč od njega v tem trenutku, tako v klubskem, na klubskem nivoju kot v reprezentanci. Mislim, da ima kvaliteto, da vse od sebe. Ne smemo pa pozabiti, da je še vedno zelo mlad, da je še pred 3 leti igral, ne vem, za mladince Domžal, 3 leta in pol nazaj. Tako da to je velik preskok, treba mu je dati čas, treba ga razumeti tudi, ko kakšno tekmo ne zabije. Ker pojavili so se kakšni tudi medijski zapisi, ne vem, ko 2-3 tekme ni dal gola, ja, Benjamin ni v formi, kriza. Ampak moram se zavedati, da Benjamin v prvi tretjini prvenstva ima že 5 zadetkov pri 19 letih. Odigral je fantastično, sam sem bil na Stamford Bridgeu. Gledal sem tekmo v živo, ker je bil v bistvu tudi moj rojstni dan. Želel sem si, da bi Benjamin zabil, ampak izjemno sem ponosen, kako je odigral. Na taki tekmi, z takimi branilci, Thiago Silva, mislim, da je pokazal izjemno kakovost, izjemno zrelost in jaz sem izjemno ponosen na to. Seveda pa rabi kot vsak mladi igralec čas in mislim, da je pomembno, da mu ga vsi skupaj damo,
in da se zdaj vse skupaj malo umiri in da gre po svoji poti naprej. Elvis, vse najboljše tudi vam. Ne? Prej smo rekli, da bomo Martinu čestitali, moramo tudi vam veselo, bo danes tudi po oddaji, škoda, da Benjamin ne more biti z nami. Benjamin, glede tega, teh vseh ponudb, ki so prihajale iz Evrope, slišati je bilo, da si sami želite zaigrati za madridski Real, da se za vas zanima Manchester United, dejali ste prej, da klubov najraje ne bi omenjali, ampak koliko je resnice v vsem tem? Seveda pač v teh nekih govorih oziroma karkoli se je pisalo, neki resnice je v tem. Seveda, vse te stale stvari, jaz sem samo kar sem prebral, nisem nič dal neke posebne pozornosti v to, tako da vse to, kar je šlo v bistvu preko Elvisa in mojih staršev, nekateri so se pogovarjali, tako da, kakor sem rekel tist, kar sem jaz prebral, sem pač seveda neko potrditev dobil, da to je bilo res, ampak to je pa tist nek delče, katerega sem zvedel, kar se mi zdi, da je boljše, kakor pa da bi vedel več. Koliko ste zdaj pomirjeni z dejstvom, da že veste, kje boste igrali v naslednji sezoni, da tega lovljenja zdaj ni več, da je vaša naslednja destinacija, kot vemo, Lajci? Sve to je nek, bom rekel, velik prestop oziroma velik korak. Prostite, sem zelo, zelo vesel in ponosen na se, da bom lahko delček tega. Da bom lahko naredil takšen korak, kot je to, da bom lahko sebe pokazal še nekje druge, seveda prvo tukaj v avstrijski ligi, da pokažem vse, kar lahko, da uživam čim več, da vsako sekundo tekme, da izkoristim, da samo uživam, da se smijem in to mislim, da je najbolj pomembno, dokler igram nogomet na splošno in to je v bistvu tista stvar, ko mislim, da vsakega otroka, vsakega igralca nogometa, bi rekel, na tem nagradi z vsem, če se smeje, če uživa, če dela to, kar hoče oziroma če želi, se mi zdi, da takrat je vse, bi rekel, lepo. Benjamin, dokler se smejete, vi se smejimo tudi vsi mi, navijači slovenske reprezentance, smejali ste se tudi po zadnji tekmi s Srbijo, kajti prav vi ste bili tisti, ki ste dosegli izenačujoči zadetek, pravi comeback Slovenije, znova je tudi publika začutila, da ste pravi, verjetno ste tudi zaradi tega, fantje, zdaj še raje, še z večjo mero dobre volje prišli na reprezentančni zbor, kakšno je danes vzdušje, ko ste se fantje znova zbrali? Ne, seveda vzdušje je bilo dobro, seveda zmer, ko se zberemo na novo, nekako, kar da se dejansko prvič vidimo, seveda pač vsi smo veseli, tudi fanti se mi zdi, da so vsi v bistvu že fokusirani zdaj, vejo, kaj nas čaka, mislim, da vsak posameznik ve, da bo dal 100% od sebe in to se mi zdi, kar je najbolj pomembno, da vseh igralcev oziroma slovenske reprezentance, da pokaže, kaj lahko, ampak samo s tem, če bomo vsi 100% in da bomo imeli tisto vero v to, da lahko premagamo tudi velike reprezentance. No in ena teh že v soboto gostuje v Sloveniji, Norveška s Holandom, bom rekel tudi vašim starim znancem, kaj lahko pričakujemo, verjetno spektakl v Stožice? Seveda težka tekma bo, to je za pričakovati, ampak smo že pokazali pri njih, da zmoremo odigrati eno boljših tekem tudi proti takim reprezentancam. Dobro smo igrali to tekmo, malo nam je zmanjkalo za gol tudi. Dobro smo se obranili in se mi zdi, da s tako željo, oziroma še večjo željo, oziroma željo proti Srbiji, kakor smo imeli, se mi zdi, da lahko tudi naredimo velike probleme Norvežanom. Benjamin, vi ste danes prišli na Brdo, tako kot večina reprezentantov. Ja, včeraj še imel tako tega. Je, ja. Ja, kako ste se začutili takoj danes, Dejan je že omenjal, verjetno s temi pozitivnima rezultatoma z Norveško in Srbijo na bolj pozitiven način. Kaj ste vi začutili, kako so drugi fanti razpoloženi? Jaka Bioli je zabil v italijanskem prvenstvu, dobro, Šporan je zdaj utrpel to poškodbo. Kako ste vi, recimo ti prvi vtisi iz današnjega druženja? Ne, seveda, kakor sem že rekel, v bistvu velika pozitiva je bila od vsakega igralca, se pravi,
vsi se smijemo, uživamo pri kosilu, pri večerju, na treningu. Vsako sekundo, ko smo skupaj, uživamo, se imamo fajn. Tudi fantom gre v drugem klubu in to se mi zdi nek zelo velik plus za celo reprezentanco, da lahko pokažemo, da zmoremo še več kot prejšnjo tekmo. Seveda vas ne čaka samo Norveška, samo 3 dni kasneje tudi Švedska, to bo zelo pomembna tekma za obstanek v tej B skupini, ampak verjetno je trenutno v vaši glavi vsaj za zdaj zgolj Norveška, kaj ne? Seveda, ja, gremo tekmo po tekmo, fokus prvo na Norvežanje, potem na Švedsko. Kakšen je vajen odnos z Erlingom Haalandom, glede na to, da ste že vi bili, kolikor vemo, v stroju Salzburga, reza takrat pri Lieferingu, ko je on še igral za Salzburg, sta imela kakšen stik, tesnejši, kakšen pogovor morda tudi? Ne, takrat jaz sem ga samo enkrat videl tako, da dejansko šel mi mene, ko smo bili na letališču, ko so šli oni s svojim letalom, mi pa s svojim, ko smo šli mi na Juflik, oni so šli pa na tale Ligo prvakov, ker je vsak gre v svoj hotel, samo gremo tudi z različnjima letaloma. Samo takrat sem ga videl, oziroma sma hodila drug ob drugem, ampak da bi pa zdaj si rekel kako besedo ali pa tako, to pa nič. Ampak vas pa kar primerjajo z njim, tudi pri Salzburgu, ko se je Haaland, da rečem tako, prodajal v dortmundsko Borussijo, so rekli, nič hudega, imamo še enega fanta, ki bo še boljši od njega. Koliko vam godijo recimo takšne primerjave za res ta hip morda celo najbolj vročim napadalcem na svetu? Ja, pred kratkim sem isto dobil takole vprašanje, sem v bistvu rekel, da se nekako ne to zaključite, neke primerjave z mano in z njim, zato ker to na vse zadnje, ja, imamo podobno višino, neko hitrost in tako, ampak sem zdi, da vse en nekakšen stil igre je pa vse en drugače med mano pa njim. Fant je res ekstremno, ekstremno dober in primirati s takim igralcem, kot je on, se je lahko za po mojem mnenju veliko breme. Tako da jaz sem se še premiril, ko sem bil v Lieferingu, potem sem si pa rekel, Benjamin, bod številka ena Benjamin in bodi, kar si, izkoristi svoje kvalitete, izkoristi vse, kar imaš in to je najboljše, ne premiraj se z nobenim. No, fino, Benjamin, od danes naprej po vaših retoričnih sposobnosti vas lahko primerjamo z mojim kolegom Dejanom Obrezom tudi, poleg mene v studiju. Po retoričnih. Benjamin, za nas ste vi številka ena, tako da ne razmišljamo preveč o Haalandu, tudi samo Sloveniji, doslej ni zabil gola v tej Ligi narodov in verjetno se boste strinjali, če rečemo naj tako tudi ostane, želimo pa mu vse dobro po tem nadaljevanju. Benjamin, jaz še moram nekaj izkoristiti. Ne? Naša oddaja pod prečko je v osnovi namenjena seveda slovenski nogometni ligi, v prvi vrsti elitni druščini. Kdaj ste si nazadnje ogledali lahko kakšno tekmo prve slovenske nogometne lige? Koliko vam čas dovoljuje, da sploh karkoli spremljate, morda preletite vsaj rezultate, karkoli v povezavi s tem? Jaz bom kar iskren. Ne gledam prve lige slovenske, oziroma če bo še bolj iskremo pa rekel, da nasplošno ne gledam toliko veliko nogometa. V bistvu bolj spremljam samo mogoče nekaj rezultata, ampak zdaj, da bi se pa fokusiral, zdaj bom pogledal to tekmo, zdaj bom pogledal Premier lige ali pa prve lige, to pa nikoli nisem bil jaz. Bolj spremljam mogoče, če že spremljam košarko, pa še to ne veliko. No, to ste mi vzeli iz ust. NBA. Ampak, pa še to ne veliko, kar sem rekel. Ampak, NBA po noči včasih na skrivaj, ko vsi spijo. Ne? Boljše ne, zato, ker če zjutraj trenim, potem... To je takrat, ko ne zabije. Ja, tako. Ko ne more zaspati in potem gleda NBA. Ne? In potem dobi navdih in tako je na naslednji tekmi zabije. Njih je zdaj zaigralo srce, ko ste omenili košarko, kaj ti Miha je po duši
košarkar, tako da mislim, da bi vidva lahko tudi o košarki kakšno rekla, ne, Miha? Ja, po tem evropskem prvenstvu mogoče ni ta moment, da se preveč fokusiramo na košarko. Dobro, pustimo zdaj evropsko prvenstvo. Lahko bi pa organizirali ena na ena med. Ena na ena? Šeško in Miha. Šeško, ja. Ja, to bi pa lahko, ja. Si misliš? Evo, pa imamo nov šov. Jaz sem zmeraj za. Miha ni navdušen. Dogovorimo na sledi. Miha skrbi trenutna forma. Ja, Miha bi še hrbet ne učil. Višina ga skrbimo. Miha bi še rad kako odajal posnel, ne pa obležal pa spremljal doma, tako da. Benjamin, jaz še nisem čisto končal slovensko ligo, čeprav ste rekli, da ne spremljate, ampak vi ste iz Radeč, za koga v večji meri v Radečah navijate? Je to Olimpija, je to Maribor, ne vem? Konkretno, ne vem, če sem se kdaj pogovarjal s kom od svojih prijateljev ali pa tako, da bi zdaj rekel, za kjerga pa ti v slovenski ligi navijaš? To pa ne vem, če je prišlo do tega. Martin, te že gledam. So različna. Martin, te že gledam po strani. Ampak komu bi pa vi recimo bolj privoščili naslov razen Domžalam, odkoder ste šli v svet? Ja, ne, zdaj karkoli bom rekel, če bom rekel, ja, ja, ne, ja. Lahko se zamiram enim, ne. Tako da jaz bom rekel, da napijem za vsazga. Ne izmaga tist, ko si zasluži. Beni, če samo en tu, nimaš se komu drugemu zameriti. Beni, mi res se vidi, da v Salzburgu veliko posvečate komunikaciji z mediji in nasploh z navijači. Vsa čast, Benjamin, resnično najlepša hvala, da ste si vzeli čas in nam dali to čas, da smo vas lahko gostili takole nadaleč v oddaji pod prečko. Upamo pa seveda, da se kmalo vidimo tudi v živo. Seveda, vedno z veseljem. Hvala lepa še enkrat in lepo zdrav na Brdo. Pozdravite reprezentante in jim zaželite tudi v našem imenu vse dobro v soboto, kajti potem bomo vsi dobre volje. Ne na zadnje si bodo gledalci lahko tisti, ki ne bodo v Stožicah tekmo gledali na Sportklubu v neposrednem prenosu. Lahko noč, Benjaminu, in še dobro, da ni NBA, ne, ta teden, da vas počiti na treningi. Benjamin je eden izmed kandidatov, da tako le rečem, za nagrado, prestižno nagrado Golden Boy, Zlati deček, nagrada, ki se podeljuje tistim nogometašem, ki se najbolj izkažejo v nekem koledarskem letu. Gre za nogometaše, ki so nominirani, mora biti mlajši od 21 let. Pedri je tisti, ki je to nagrado osvojil lani, Holland 2020, Joao Felix 2019, De Ligt, Mbappé, Sanchez, skratka velika, velika imena. Tule imate pa na zaslonu tudi informacijo o tem, kateri so, bom rekel, glavni konkurenti ali pa eni izmed glavnih konkurentov Benjamina Šeška. Tuto Sport je tisti, ki vse skupaj tudi vodi in na njihovi spletni strani lahko to lestvico, ki je zdaj zelo razširjena, kaj ne, Elvis, naši gledalci pogledajo. Skratka, ena izmed zadev, ena izmed etiket, ki sodeč potem, kdo vse jo je prejel, ne, obeta. Dviguje ceno, ne. Ja, dviguje ceno, obeta dobro kariero. Je, zagotovo ima neko svojo težo, predvsem glede na to, kdo je v preteklosti to osvojil. Je pa seveda potem najbolj pomembno, da je igralec pravi na igrišču. Je pa to nek del, ki pride zraven in jaz bi povabil vse gledalce, da glasujejo tudi za Benjamina, ker mislim, da je taka nagrada tudi dobra, ne samo za Benjamina, ampak tudi za slovenski šport, za promocijo Slovenije. In zakaj ne? Mislim, da si vsak lahko vzame 5 sekund časa in glasuje. Mi bomo najbolj veseli, če bo v naslednji oddaji gol Benjamina Šeška najlepši. Ne? To bi pomenilo, da bi zadev proti Norveški ali proti Švedski, ja. In glede na to, da smo se pogovarjali z Benjaminom Šeškom, nič lepšega, kot da prav zdaj pogledamo, kateri zadetek je bil po vašem izboru najlepši v minulem krogu našega državnega prvenstva. Podaja, Moris skače, Moris potem in krasen zadetek.
krasen zanetek Murinega branilca v tretji minuti srečanja. Atraktiven strel je bil to, drugi poizkus, najprej z glavo, ena to še izjemen odziv. Golubović je bil tule nemočen in natančno takšen začetek, kakršnega so si Muraši želeli, se je zdaj dejansko tudi zgodil po Šrolerevi podaji. Si je potem tule z glavo, kot boste videli še enkrat. Ja, najgolj poteklega teta. Zdaj si ga ogledal ali ne? Si. Kobe Bryant, Boris, ja. Zdaj si bomo pogledali seveda še predloge tega konca tedna in znova boste vi določili, kateri je najlepši. In glasovali na naši spletni strani. Šimkus si potpal prostor proti Mirlin Dudakuju, to je priložnost za kosovskega napadalca. Kakšen gol! Mirlin Daku za vodstvo Mure v šesti minuti. Mače občinstvo. Olimpija pa se je hitro znašla v zaostanku, krasna podaja Tija Cipota v prostor in potem neusmiljen zaključek, pravzaprav prečka je tudi pomagala. Prvenstvo, medtem pa Sešlar proti Lukiću, krasno, tu je zdaj Elšnik, gol! Znova lepa akcija Olimpije, ki je prišla do popolnega preobrata v Fazaneriji. Timi Max Elšnik pa strelec po asistenci Mustafe Nukića. In ko so rešili zadeve v zadnji vrsti, to je čista kvaliteta, ideja in Nukićova in zaključek Elšnika, pogledal je lepo. Tolič ali Kronaveter, Kronaveter, gol za Maribor. 13. minuta in zdaj dvojna kazen za Mlinarje po izključitvi vratarja Emila Veliča. Takoj še gol z prostega strela. Dobro je razpoložen Kronaveter, zdaj je asistenci dodal še gol. Janičić. Proti Stojinoviću, Stojinović u sredinu, dole je priložba Janičića, gol! Vasilije Janičić! 2-1, 8.80 minuta, Mojstri preobratova Celjani so vrbele prišli do vodstva. Nepopustljivost. Tole so predlogi, kaj pa pravita naša gosta v studiju. Martin Milec se je odločil za Timija Maxa Elšnika, drži? Štajerco. Štajerco, zavemo. Belem dresu. Zavemo, koga bi jaz, za koga bi jaz glasoval, tak da. Hkrati pa tudi upam, da bo, ravno sma se z Krono pogovarjala po tekmi, upam, da mu SP tudi letos do konca sezone prid do tretjega mesta, ja, na lestvici strelcev prve lige, tako da mislim, da mu gre zaenkrat dobro. No. V tem tempu prav gotovo doseže sigurno, tretje mesto. Sigurno. Prva dva sta res daleč. Zadnjič po tekmi sem mu rekel, da že do decembra, zdaj pa da vidimo, čigava bo runda. Ja. Elvis? Glede na današnjega gosta bom tudi jaz za zadetek Kronaveta. Samo zaradi mene. Samo za rojstni dan. Zdaj pa izjava tedna. Izjava tedna in mislim, da se spet selimo v tabor vijoličasti, če se ne motim. Pa pogledamo, če imam prav. Trening je mjerilo. U onih 7 dana ko se uspije nametnut, dobije i priliku. Tako je danas bilo sa Lukom Božičkovićem, koji već 2 tjedna ovoga naporno radi, vrijedno radi i obećao sam mu da će dobiti priliku i to je putokaz za sve druge. Kada si radan, kada si vrijedan, ovaj gore sve vidi i nagradite.
Damir Krznar, torej o zadetku Mariborčana oziroma zadetku Božičkoviča, dejal je, da nekdo, ki veliko trenira in ki se med tednom dobro izkaže, dobi priložnost, da je njemu to obljubil in še nekdo od zgore je to vse skupaj na koncu počastil s tem zadetkom, ki smo ga videli. Ti pa si obljubil Janu Koprivcu, da bomo imeli rubriko Naj obramba in zdaj imamo že drugič ali tretjič. Top. Poglejmo Naj obrambe. Ja, tole so bile Naj obrambe. Elis, utrnilo sem je že prej le vprašanje. Ne? Predvsem to, odkot ste menedžerirali to dogajanje okrog Benjamina Šeška v tem poletnem času? Z terena, iz kakšnega hotela ali z domačega naslonjača? V bistvu smo... Maldivo. Pa mimo grede vsem še opozorilo, ne? In pa vabilo, da skenirate QR kodo pod prečko in tako sledite našemu Instagram profilu, kjer smo kar zabavni, no. Si kar prevoščimo včasih kaj. Elis. Pa, mislim, glede na kilometrino, ki sem jo opravil, vam je jasno, da sem največ časa preživel v avtu. Drugače pa res je bilo ogromno potovanj. Tako da enostavno take resne zadeve ne mogoče opravljati od doma ali pa iz pisarne oziroma po telefonu. Tako da so več ali manj bili sestanki v živo. Dobro, vi se odpeljete kam recimo, no? Evo. Recimo, v London. V London, v Milano. In tam opravite več sestankov ali samo ten konkretni primer s Chelseajem? Včasih je samo en sestanek, ker zdaj, ko so take resne zadeve, tako veliki transferi, tudi včasih klubi pošljajo letalo, voznika. Je v bistvu res to najvišji nivo in tam je v bistvu ponovadi en sestanek. Je pa res, da se mi v Angliji zgodilo tako, da so v bistvu, ko me en klub povabil, so potem nekako mediji videli, da sem v enem mestu in potem sem dobil tudi povabilo in šoferja drugega kluba, ki me je iz enega hotela peljal v drugi. Enostavno pač treba biti prilagodljiv, včasih se zgodi, da je treba spremeniti načrte, ampak dejansko pa je ogromno potovanj, ogromno hotelov, ogromno letal, pa tudi veliko preživim v avtu. In potem sta si ta dva kluba delila stroške lomskega prevoza. Kako? Jaz vem, da sta vidva zeli samo boj z primorskega konca, ne? In zato malce šparaš. Nič še nismo povprašali po Makambuju. Jaz sem prepričan, da Mariborčane zanima, zakaj.
Zakaj ga je odpeljal sredi kvalifikacij? Točno. Ali res ni šlo kasneje, kako je s tem, bi potem posel padel v vodo? Da je bil takšen pritisk že na koncu, ja, da je bilo posel potrebno speljati? Ja, mislim, veste, navzven se je ustvarilo neko napačno mnenje, da je v bistvu Mokombu bil prodan po tistih prvih tekmah v Evropi, da je v bistvu takrat komaj nekako se zanimanje pojavilo, ampak to zanimanje se je pojavilo že prej. Mi smo skušali kupiti čim več časa Mariboru, ampak v tem v nekem trenutku je Kaljari postavil rok in v bistvu transfer bi propadel. Na lastno pes smo in seveda ob strinjenju z Antoanom smo se odločili, da Antoan odigra še to tekmo. Veste, to je neka stvar, ki mislim, da bi malo kdo naredil in mislim, da bi v Mariboru lahko bili tudi hvaležni, da je odigral to evropsko tekmo, ker vse je bilo zmenjeno, v bistvu čakal se samo zdravniški pregled, tudi papiri so bili v bistvu podpisani in če bi se zgodilo poškodba, bi transfer padel v vodo in to je bila dosta rizična odločitev Antoana in pa mene kot agenta, ampak hoteli smo res iti maksimalno na roko Mariboru. Razumem pa tudi Maribor, da je tako ponudbo težko odbiti, ker veste, kako je v športu, lahko se zgodi poškodba, hitro se stvari spreminjajo in slovenski klubi v tem trenutku enostavno, ko pridejo tako dobre ponudbe, več milijonske, enostavno ni mogoče zavrniti. Videli smo tudi njegov zadetek pri Kalerju, to je zagotovo trenutek, ko nekomu, ki je prestop realiziral še malce bolj posebej za igra srce, se vam zdi tudi destinacija klub prava, stopnička naprej v njegovi karieri. Gre za nogometaša, ki je na zelo nenavaden način pristal spoh slovenskem državnem prvenstvu. Ne? Pri Taboru, potem ko leto in pol spoh ni igral, potem Maribor, velika stopnica in potem v bistvu serije B. Ja. Drži, mislim, osebno sem začel delati in sodelovati z Antoanom, ko je nekako komaj prišel v Sežano. Fant je pač živel v nekem drugem svetu, prišel iz Pariza, rojen v Parizu, potem pa je prišel v eno majhno mestece, kot je Sežana. Pogoje dali so mu maksimalno, kar mu pač klub je lahko omogočil, vendar so to pogoje bili daleč od tega, kar je on bil navajen v Monaku, v prejšnjih klubih. Vendar je pokazal tukaj karakter in mislim, da je bila prava odločitev Maribor. Maribor je velik klub, Maribor je, kot je znal gospod Zahovič povedati, institucija in to se je pokazalo, ker enostavno tak transfer bi bil zelo težko izvedljiv iz drugih manjših slovenskih klubov. Mislim, da je pravi korak za njega, ker Serija B je izjemno močna, Kaljari je klub, ki je bil v Serija A, želi ponovno nazaj v Serija A, imajo trenerja, ki izjemno ceni Antoana, kar se vidi tudi po njegovi minutaži, odigrajo vse tekme 90 minut. Tam so igralci v sredini, ki so izjemno kvalitetni, Rog, hrvaški reprezentant, Nandez, igralci, ki so igrali Serija A, vendar vidimo, da Antoan konstantno igra in jaz upam, da se bo to nadaljevalo in mislim, da lahko naredi tudi korak naprej. Vendar v nogometu je težko predvideti, kaj se bo zgodilo v prihodnosti. Ja, še bi lahko razpredali o Antoanu Makombuju. Nam me je prvič opozoril tedanji trener Tabora Igor Božič, ko je dejal temu fantu, kamorkoli mu podajo žogo, on jo zaustavi, ni pomembno, kakšna je travna ta površina, drugim se žoga odbija, njemu se ne. Tako da je rekel, bodite pozorni na tega fanta in imel je še kako prav, verjetno bi tudi Martin znal povedati, kakšno besedo o njem, glede na to, da sta bila soigralca. Ja, res je. Res je. Zelo ga pogrešamo. Ne vem, vse se vidi. Ampak po drugi strani pa res ogromno je dal Mariboru v zelo kratkem času, kar ne uspe mnogim igralcem. In tudi navijači so ga res vzeli za svojega. Tudi mi soigralci, res, jaz mu privoščim in želim, da bo naredil eno res lepo kariero. Edino ne vem, zakaj že prej v Mariboru ni streljal na gol, tako zdaj. Ampak vseeno, ne, tudi karakterno je res, res super fant. Res mu želim vse najboljše in
sma še vedno v kontaktu. No. Jaz mislim, da vem, zakaj ni streljal, ker Elvis ima z enim streljcem, je imel veliko prometa po leti, pa zdaj, če bi imel še z drugim, bi bile težave, pa potem avionske linije in kilometrov bi bilo še več. Ampak ni bil pa, oziroma ni edini nogometaš, ne, Benjamin Šeško Elvis. Tu so še Nik Prelec, ki je ravno v teh zadnjih dneh dosegel hat-trik, Jean Roger, Sandi Ogrinec, Rok Vodišek, če se ne motim, še vedno pod vašim okriljem. V državnem prvenstvu Domžalah, Sajtoski, ki je dva tedna nazaj odigrajeno super tekmo. Vse to ste peljali usporedno ali ste bili bolj mirni, več energije drugot? Imate še kakšne sodelavce? Ja, imamo sodelavce, tukaj bi moram pohvaliti izjemno, izpostaviti vsaj eno osebo. Mislim, hvaležen sem celotnemu timu, ampak Mili Dragmarič, nekdanji igralec Mure, Primorja, Kopra, je v bistvu zadolžen za scouting pri nas in opravlja izjemno delo. Mislim, lahko rečem, da je zagotovo najboljši scout na tem področju, širše Balkan in širše. Upam si to trditi, izjemno kakovosten in hvala mu za vse, kar je do zdaj naredil in upam, da bomo tako uspešni naprej. Res je, imamo še igralcev, ki so zanimivi. Prelec je trenutno izjemno vroč, zabil je hat-trik, vendar to je bila resnično vrhunska predstava. Dobil je oceno, mislim, da 9-7 od 10 na SofaScore. Imel je dve vrhunski žogi, 100% dribling, 3 zadetki. V bistvu je sam premagal Lask, ki je na drugi strani drugovrščena ekipa avstrijskega prvenstva. Vesel sem za njega, ker je imel za sabo težko poškodbo v prejšnjem letu. Imel je eno negativno izkušnjo tudi v Olimpiji, kjer nekako ni dobil priložnosti in izjemno sem vesel, da se mu je odprlo. Po odsotnosti, v bistvu 6-7 mesecev je bil odsoten zaradi poškodbe kolena, se je zdaj vrnil in na tak način in jaz mu samo želim, da tako nadaljuje. Videlo se pa tudi pri njegovem veselju, kako močno si je želel te zadetke. V prvih tekmah mu je bilo težko, komaj prihaja nazaj, ampak zdaj je res fantastična tekma in Prelec je, upam, da bo zdrav in mislim, da je ob Šešku tudi prihodnost slovenskega nogometa v napadu. A veste vi trije, da sem tudi jaz vesel, kaj ti... Ko se je Nik rodil, sem bil jaz soigralec njegovega očeta, tako da smo se imeli kar lepo, ko je oče povedal, da je dobil sina. Iz tega pa nisi vedel. In zdaj fanč je zabija na mednarodni sceni. Elvis, trenerjev nimate po svojem okrilju, ste pa imeli, če se ne motim, prste vmes pri lovoriki Olimpije pred leti z Rodolfom Vanoljem. Drži. Me smo mi nevara. Drži. Mislim, da smo kar nekaj menikov dosegli kot agencija. Mogoče to nismo toliko izpostavljali, ampak ja, Rodolfo Vanoli je bil trener, ki sem ga takrat v bistvu pripeljal gospodu Mandariču. Takrat so ravno odpustili športnega direktorja, tudi trenerja. V klubu je bilo veliko nekih trenj. In meni se je utrnila ideja, da bi lahko bila dobra rešitev nekdo, ki pozna slovenski nogomet, hkrati pa je tujec, ima neko energijo, kar Rodolfo Vanoli zagotovo ima. In v zelo težkem obdobju je prevzel to ekipo in peljal zadnjih, mislim, da 6-7 kol in tudi so na koncu po 23 letih slavili naslov prvak. No. Tule še nekaj teh posnetkov. Verjamem, da je teh zgodb še veliko. Zanimalo bi me, Dejan, še marsikaj. Lahko sem še eno. Jaz sem ti dve ekskluzivi danes že povedal. Ja. Ni pa Elvis mogoče še povedal, kako je praznoval svoj rojstni dan. Nekaj smo na Instagramu videli v dobri družbi, pri Chelsea, zapeli so vam. Aha, to me zanima, ker jaz nimam. Res v zakulisju. Res je. V bistvu sva v nekem obdobju zadnjem z gospodom Todom Boehlijem, ki je tudi lastnik Chelsea, razvila nek zelo dober odnos, pristen. V bistvu povedal sem mu, da imam rojstni dan in v bistvu, ko sem prišel na tekmo, je v bistvu po koncu tekme me pričakala torta. Bilo je res poskrbljeno, fantastično za nas. Imeli smo vrhunski pogled na tekmo, ložo, najboljšo to Millennium.
torta kot presenečenje, darilo strani kluba. In tukaj se vidi res, da so velik klub. Vidi se, da tudi gospod Todd ni za manj lastnik Chelsea in je uspešen poslovnež, ve, kaj dela. In res sem mu hvaležen za to. Bilo je zelo emotivno, ker gledal sem tudi Benjamina na polnem Stamford Bridgeu in mislim, te emocije, mislim, da sem imel polne oči solz, ampak veste, po 10 letih trdega dela, odrekanj, doživeti take trenutke na Stamford Bridgeu je neverjetno. In to je tisto nekaj, kar me žene naprej in verjamem, da bomo spisali še ogromno uspešnih zgodb. Mislim, da vemo, kaj delamo, imamo znanje, imamo tudi talent v Sloveniji in pomembno je, da samo naprej delamo, ostanemo trdno na tleh in mi in igralci. Če bomo tako nadaljevali, Dejan, bo še Martin imel povedal, da mu bova danes lahko čestitala oziroma jutri, kar bo zelo kmalo. Ja, oglasi so na vrsti, potem pa sodniški pogled, zelo, zelo hitro se vrnemo. Dobrodošli nazaj v oddaji Pod prečko, čas je za sodniški pogled in zato bomo v naši dobri družbi pozdravili Darka Čeferina. Darko, pozdravljeni. Dobro večer. Dobro večer, Darko. Dobro večer. Nič, bomo kar seveda sprašali, kako ste zadovoljni, kot Dejan rad reče vedno po napornem koncu tedna. No, glede na prejšnji krog je bilo v tem krogu veliko več enih dogodkov, pač katere lahko analiziramo, pa se o njih pogovarjamo. Ja, torej, režija, sodniški pogled. No in na veliko veselje mojega sovoditelja Mihe se bomo najprej preselili v Sežano. Darko, lahko začnemo? Lahko začnemo. Tabor Sežana, Koper, 35. minuta, prekršek igralca Tabora nad igralcem Kopra. Kuao in Jaša Ragić sta bila tu. Zanimiva je situacija, ker je po ogledu posnetka prišlo do izključitve. Glavni sodnik te tekme pa igre ni prekinil. Prednosti tu seveda ni pustil, kajti nasprotna ekipa je prišla do žoge in potem so prav nogometaši Tabora, tule celo Kuao, zahteval, da se igra prekine in da se žoga pošle
v avt, torej igralci tabora so bili tisti, ki so žogo poslali z igrišča. Tu nas, Darko, zanima v prvi vrsti, zakaj je glavni sodnik te tekme preklical rumeni karton. Res, da smo to tekmo izjemoma spremljali iz studija in nismo videli, ali je pokazal rumenega, ampak glede na to, da ni dosodil prekrška in da VAR ni zadolžen, pristojen za to, da, da mu svetuje, da naj da rumeni karton. Ne vemo natančno, odkje je prišlo do te razveljavitve rumenega kartona in na podlagi česa potem direktno rdeči. Je zdaj, to se pravi, zakaj je pokazal to, ko smo videli rumen karton najprej pred tem, zatem pa seveda rdeč karton, tega odgovora tudi jaz nimam. Nisem pač govoril s sodnikom, z nobenim akterjem na tekmi, ki so bili, tako da na to vam težko odgovorim. Mogoče, če predvidevam, da je podzavestno pokazal rumen karton, ker je na osnovi ogleda posnetka, ki ga je imel, ko mu je VAR predlagal, in je bil takoj mu je bilo jasen, da gre za resen prekršek, ko govorimo, to se pravi, videli smo, ali pa če še bolj analiziramo oziroma bolj podrobno z umom, da gre za štart nad višino gležnja, gležen mu obrne in v takih primerih govorimo o ogrožanju varnosti nasprotnika, gre za resen prekršek in ko sodnik videli smo, da na sami tekmi tega sodnik ni zaznal, zato tudi ni igre prekinil, niti ni dosodil prekrška, ampak seveda pol na osnovi posnetkov, ki jih VAR ima, ko mu predloži posnetek dokaz, mu je bilo tako jasen, da gre za resen prekršek integralc, zato mora biti izključen. In to smo zdaj potem tudi videli in zdaj mogoče podzavestno, preden je pokazal rdeč karton, se je prijel mogoče najprej za, ne vem, za žep, ki je imel rumenga in je pač takoj spravil rumen karton in pokazal rdeč karton in izključil igralca. Izključitev pa po oceni in VAR-a je vas tudi pravilna odločitev na koncu, če potegnemo črto pod rdečim kartonom. Ja, kot smo se že pogovarjali, pravilno, vidimo, da gre, ja, to se pravi, štart je, intenziteta nima jih na štart sam po sebi, gre nad višino gležnja, gležen mu obrne in tukaj je v bistvu sama sreča, da ne pride do hujše poškodbe igralca. V tem krogu mislim, da je bilo kar 6 izključitev, če sem si prav zapisal, tudi na tej tekmi v nadaljevanju, potem še Koreja z rdečim kartonom, ampak te situacije nismo uvrščali v tale naš izbor, ki se nam je zdela dovolj čista, zato pa bomo uvrstili še eno, kjer pa je prišlo do novega ogleda posnetka, kjer se je znova razpravljalo o tem, ali izključitev da ali ne. Če bi tule do nje prišlo, potem bi Ovsenek v 10. krogu bil že tretjič v tej sezoni izključen. Zanimiva situacija, Darko, se je zgodila, zato smo jo vrstili, tule je ustrelil proti vratom in potem zadev Mittendorferja nevarno s podplatom, ampak skoraj zagotovo nenamerno. Sodnika iz VAR-a sta poklicala Asmira Segrkoviča, da si pogleda zadevo, ampak svoje prvotne odločitve ni spremenil. Nekaj, kar se sicer dogodi bolj redko, ampak tudi to pravico v glavni sodniki imajo. Ja, seveda, kot ste rekel, to, se, to, da sodnik ostane pri svoji prvotni odločitvi na osnovi ogleda posnetka, se zgodi zelo redko, seveda pa se pa lahko zgodi. In v tem primeru, kot smo zdaj tukaj videli, moram reči, da je sodnik ravnal pravilno, da je ostal pri svoji prvotni odločitvi, ker tukaj, pa bom potem še naprej obrazložil, je bila pač napačna VAR intervencija. Vemo, kdaj mora VAR intervenirati, ko gre za čisto in očitno napako sodnika. V tem primeru pa vidimo, to se pravi, vidimo kaj, napadalec gre na žogo, žogo udar proti golu in potem slučajno zadane pride do kontakta z obrambnim igralcem, ki prihaja njemu v blok. In tukaj napadalec ne dela popolnoma nič narobe. Niti kam ne pa nogo to omakne. Ustreli udar žogo proti golu, slučajno zadane, oziroma ne zadane, pride do kontakta z branilcem, tako kot sem rekel, ker gre on njemu v blok in tukaj ne gre za noben prekršek in sodnik je tudi tukaj bil zraven, blizu in je takoj z igro nadaljeval, je pokazal na udarci iz kota. Tukaj pač, tako kot sem rekel, zelo pomembno je, zgodi se malkrat, ampak tako kot tudi analiziramo oziroma na seminarjih sodniki, ko jim govorimo, ko je sodnik na osnovi, potem ko je, mu je predlagan ogled posnetka, ko je prepričan, ko dobi posnetke strani VAR-a in ko je prepričan v svojo odločitev in ni, to se pravi, ne gre za očitno napako, da takrat pač ostane pri svoji odločitvi. In tukaj se je temu tako zgodil,
in sodnik je sprejel pravilno odločitev. Dobro, hvala lepa za tole razlago. Gremo na tretjo situacijo. Spremenili bomo tudi stadion. 10. minuta, rdeči karton za vratarja Radomelj Veliča po prekršku nad Antolinom. Nad Antolinom, tule sicer pred kazenskim prostorom, ampak z rdečim kartonom. Tole situacijo smo uvrstili zato, ker gre tu Darko za vprašanje, ali je Antolin sploh imel že nadzor te žoge. Zdaj, najprej, kot vidimo, se pravim, na osnovi tega posnetka niti ne vidimo, a gre za kontakt, recimo predvidevamo, da gre vratarja, to se pravi prekršek v redu pravilno dosojen. Zdaj pa večina ljudi, ali to misli, če je prekršek storjen strani zadnjega igralca, da je to automatična izključitev oziroma rdeč karton. Ampak s pravili igre seveda temu ni tako. Ne? Poleg tega, da je prekršek storjen strani zadnjega igralca, more biti izpolnjeni tudi drugi kriteriji in en izmed teh je poglaviten, da ima napadalc nadzor nad žogo. Nadzor nad žogo. To pomeni, v tem primeru sem jaz zelo skeptičen in sem v dvomu, a ta napadalc, to se pravi, a ima nadzor nad žogo. V trenutku, ko pride do kontakta, vidimo, da se žoga odbije nazaj od njega. In tukaj že vidimo tudi branilca, ki ima možnost, da se pač bori za to žogo s tem napadalcem. Tako da, tako kot sem rekel, za večino ljudi, ki je kar automatična izključitev, če vidimo tukaj vratar naredi prekršek izven kazenskega prostora, vrata so prazna, ampak potrebno se zavedati, a ima napadalc nadzor nad žogo. Vidimo, v tem primeru obstaja zelo, zelo velik dvom, da temu ni tako. In okolikor ni, potem tudi ne gre za izključitev. Neka nevarna igra, brezobzirna igra, to strani vratarja, vseeno visoko, tak ja, udarec. Gre za prekršek. Mislim, tudi Rado Brenović to v teku z akcijo naprej opazil ravno ta njegov visoko dvignjeno nogo v skoku. Ja, ampak... Vidim, da ga je to... Ker njegova reakcija glavnega sodnika je direktno, nesporno, takoj piščalka steče še bliže, pokaže. Nedvomno gre za, recimo, gre za prekršek, tako kot smo rekli. Zdaj potrebno je pa sam se potem vprašati, a so kriteriji izpolnjeni, da igralec tudi, to se pravi, da je bila preprečena čista situacija za dosego zadetka, kot rečemo. To pa pomeni, da mora imeti napadalec nadzor nad žogo in tukaj obstaja zelo, zelo velik dvom, da ta branilec, ki prihaja, kot ga vidimo strani, se še lahko pač bi boril z napadalcem, ker žoga je od napadalca, on si jo ne podaljša sam z nogo, ampak se odbije od njega. Odbije se od njegove noge in gre nazaj. In to je ta dvom, ki potem vidimo, od vratarja se odbije v napadalca in nazaj. To se pravi, za njim je žoga, ni pred njim. Če bila pred njim, je jasno. In tukaj pa, če ni prekrška, žoga je odzadi in branilec že prihaja strani. Tako da, tako kot sem rekel, je ta dvom oziroma sodnik se more vprašati, a ima napadalec nadzor in da se potem odloča o disciplinski kazni. Torej, tu bi se v bistvu lahko odločil tako ali drugače. Ta situacija je nekje tu mejna, kot radi rečemo. Ja, če sodnik, kot pove, to se pravi on, ki izključuje igralca, pa da pove, da za njega bi ta igralec, če ne bilo prekrška, da pride do žoge, sam neoviran, da je prepričana čista situacija, potem pač to drži ta njegova poteza in gre za izključitev. To je bila prva izključitev na današnji tekmi v 11. minuti. Na današnji tekmi. Na tej tekmi, ne na današnji. Potem pa še ena, v 45. Sem mislil, ampak, da boš Milca poslal. Ampak te Šošičeve situacije nismo uvrstili, kajti v pogledu posnetka smo videli, da je dvakrat v obraz zadev tekmečevega nogometaša, čeprav so se Radomljani precej pritoževali, no so se pa potem Mariborčani pritoževali na tem, da ni bil izključen še tretji nogometaš Radomelj. Tu gre za to, da je Vrhovac seveda že imel rumeni karton in potem storil tale prekršek. Tu se nam zdi, Darko, po domače povedano, da seveda ste tudi sodniki ljudje s čustvi, da je Rade Obrenović morda ravnal malce s čustvi, da pri tem rezultatu, mislim, da je bilo tu že 4 ali 5 nič, enostavno ni želel izključiti še tretjega igralca. No, sodniki naj ne bi delovali s čustvi. Sodnik sprejema odločitve v skladu s pravili igre. Ampak zdaj, na osnovi tega posnetka, ko ga mi zdaj tukaj vidimo, in če bi ta dogodek izolirali, pa samo ta analizirali, seveda gre prej za brezobziren štart kot ne. Vendar glede na okoliščine na tej tekmi,
in pa tudi na položaj sodnika, ki nima tega pogleda od odzadi, kot ga imamo zdaj tukaj mi, on je imel pač drugačnega, se je odločil, da igralca pač ni opomnil z drugim opominom. Ja, ker za rumeni karton pa VAR nima pristojnosti, to smo prej rekli. Za rumeni karton pa VAR ne odloči, v skladu s protokolom ne more intervenirati. Ja. Naslednja situacija, oziroma naslednje tri, so se zgodile v Celju. V 59. minuti zadeva, ki se je dolgo pregledovala, naposled je Morozov prejel neposredni rdeči karton. 1-6. Ja, videli smo kasneje po posnetku, da vendarle povsem upravičeno. Najprej je celo prejel rumenega, drugega rumenega, potem je bila ta odločitev preklicana in dosojen neposredni rdeči karton. Ampak tisto, kar je tu najbolj burilo duhove, je to, ali bi moral v tem primeru drugi rumeni karton prejeti tudi Perc, ki je šel tule z roko najprej proti Morozovu. Tule smo zdaj še enkrat videli, potem pa povračilni ukrep, ki si nedvomno zasluži rdeči karton, ampak ali tudi Perc morda z rumenim in hkrati drugimi izključujočim. In zdaj na osnovi tega posnetka, kot ga mi vidimo, težko ocenimo, da je ta kontakt blaži, če temu tako rečem, tega, to se pravi, igralca belih, da je bil zadosten za drug opomin in pa izključitev. Ker zato mora le pač biti očitna zadeva, nedvoumna. In tukaj sam ta kontakt s to roko, vidimo, tako kar vidimo z tega posnetka, da prihaja do enega, to se pravi, medsebojnega obračunavanja med temi dvema igralcama, tudi do tega vlečenja ali porivanja ali kakorkoli, mogoče tudi besedno. Ne vemo, ali je bil ta zdaj res iznerviran, ampak da bi in sodnik je najprej, to se pravi, dal, pokazal opomin in seveda na osnovi VAR-a, ki ima dokaz, da gre za udarc, zato je bil poklican na ogled in seveda na osnovi ogleda je potem evidentno, da igralec mora biti izključen. Zdaj pa na vaše vprašanje, ali bi moral tudi beli dobiti opomin in s tem drugi, je pa na osnovi tega posnetka tukaj za nas nemogoče reči ja ali ne. Ker samo ta blaži, kar tukaj smo videli, je sigurno premal. Tako da karkol več od tega, bi pa morali imeti še druge posnetke, mogoče z drugih strani, boljše, da bi lahko to komentirali. Gremo še na eno zadevo, kateri pa so Domžalčani prejeli drugi rumeni karton in hkrati izključujočega rdečega, Janez Pišek. Ta zadeva, ko smo jo detaljne pregledovali, morda ta zornik od tega niti ne razkriva, pač pa tisti zadaj, ki ga bomo, mislim, da tudi videli, pa bolj nekako kaže na to, da more biti pa to celo ni bil prekršek za drugi rumeni karton. Darko, kako ste vi videli zadevo? Ja, zdaj najprej bi seveda povedal, da sodnik, vidimo najprej, je zelo blizu 3 metre stran od dogodka, je pa seveda strani od zadaj in on nima tazga spet pogleda, kot ga imamo mi zdaj tukaj strani. On vidi prekršek, kontakt, ki je bil od zadaj, videl tudi, to se pravi, reakcijo tega modrega igralca, ko se je prijel pač za nogo, zdaj deluje. Tukaj je zelo, zelo majni primer. Tudi vidimo, kdaj prije do kontakta, oziroma kdo najprej igra žogo. Težko je tudi na osnovi posnetka videti. Deluje, da istočasno prije ta do te žoge, ampak še enkrat, to se pravi, sodnik po njegovi presoji, stranik, kot je on pač imel pogled, se mu je zdel, da gre za brezobziren štart in je pač igralca kaznoval z opominom. Ko pa mi z tega, to se pravi, stranskega zornega kota, pa okay, deluje ja, drugače, ja, kot je sigurno delovalo sodniku v tistem trenutku, ko je on sprejel odločitev. Ja, ko smo mi tole zadevo, ja, detaljno. Želel pasti, ja. Ja. Martin Elvis, če je kakšen komentar, se lahko seveda vključita za bilo katero to situacijo. No. Še enkrat tole, ampak ja. Ja, mi smo se tako zadebatirali, da smo malce pozabili povprašati še vajni mneni v povezavi s temi odločitvami, ki smo jih doslej videli. Se vam je karkoli zdelo sporno, drugače dosojeno, kot ta morda mislila, videla? No dobro, mislim, da v tekmi Maribor in Radomelj pri štartu igralca na Božiča na koncu tekme, da je šlo zagotovo za drugi rumen karton, mislim, da je bila situacija očitna, igralec Božič je prišel
prej do žoge in pač obrambni ga je odnesel. Mislim, da tukaj gre za drugi rumen. Tukaj pa moram priznati, da tudi jaz iz prve, ko sem pač pogledal z prvega zornega kota, da mi je delovalo kot čisti rumen karton, zdaj pa iz drugega zornega kota. In to je težko je sodnikom včasih, ker je enostavno težko biti vedno na pravem mestu. Iz drugega zornega kota pa tudi jaz mislim, da to ni bil karton. Ker Popovič je dovolj izkušen, da ko je videl, da je Pišek šel v drseči štart, je enostavno spustil se in padel in izsilil v bistvu ta drugi rumen karton. Tu, Darko, sodnik nima možnosti pogleda posnetka. Za drugi opomin, VAR ne, v skladu s protokolom ne intervenira, ampak nekatere zadeve so pač moramo prepustiti sodnikom na igrišču. Ja. Oni nimajo, tako kot zdaj mi in tukaj sedimo in se pogovarjamo in gledamo 10 različnih kotov, vseh vzornih kotov kamer, imamo drugačen pogled in seveda lahko enostavno, in še mi ne moramo enostavno za kakšen primer reči, ali, kakšna je pravilna odločitev. Sodnik se mora odločiti v trenutku na igrišču, on se je odločil po njegovem mnenju, po najboljših, pač kot je najboljši predvideval, da temu je tako, ampak včasih potem drug zoranka kot kamere pa pokaže drugačno sliko. Zdaj pa še ena zadeva z te tekme globoko v sodniškem dodatku. Prodor Nenejak Bambla po levi strani celjskega napada in kar trije paci. Tule se je zdelo kot ne mogoče dokončno zaustaviti. Potem je padel v kazenskem prostoru, pa kar nas najbolj zanima. Darko, nekako smo si enotni, da 11 metrovke, to je tisti zadnji štart, tu ni bilo. Ampak enotni smo si bili nekako v uredništvu tudi, da sta verjetno tu bila prekrška pred kazenskim prostorom. Kako je zdaj tu s tem vračanjem prekrškov, z vračanjem akcije nazaj? Ja, zdaj najprej, to se pravi, sodniki, ko pride do tega, kot smo zdaj videli, do prvega prekrška in sodniki najprej počakajo, zato da vidijo igralce, a lahko še igra oziroma se pokaže možnost, da bi bila lahko to prednost, ne zapiskajo takoj. Počakajo za trenutek in ko vidijo, da bi se lahko neki več odvil in da igralec to želi, seveda takrat tudi znakom nakažejo prednost. V tem primeru smo videli zdaj prvi prekršek, igralec želi igrati, moj sodnik, vidimo, da je želel zapiskati, pa je videl naprej, je dovolil. Ampak, a bi lahko to vrnil na tisto prvo situacijo? Ko gre žoga enkrat v... Ja, ampak glede na to, da je pustil nadaljno prednost, drugo prednost, to se pravi, da bi zdaj ta predložek, da bi prišlo do predložka in zadetka, bi vsi rekli, bravo sodnik, pustil si odlično prednost. Tako da sodnik, ko enkrat dovolj prednost, pač jo dovolj. In zdaj, če je ta prednost, potem v nadaljevanju, da je, to se pravi, če se vrnem nazaj na drugo, je ponovno pustil, potem pa seveda vidimo za tret tale pa ni, kontakt, pa ne gre za kazanski udarc. Ampak zdaj bi bilo pa že predolgo je trajal, da bi zdaj vrnil nazaj, to pa ne gre več, ne? Ker prednost je vse bila na en način izkoriščena. Vidimo, žogo je šlo noter, igralec je šel in zdaj, če bi bil predložek in zadetek, bi vsi spet rekli, odlično sodnik. Tako da, teoretično, je možno, da po puščeni prednosti, ampak da je to kratek čas, da sodnik seveda dosod prvoten prekršek, da vrne žogo. Vendar v teh primerih, v tem konkretnem primeru, ko smo zdaj videli, ko želi igralci igrati, ko mu sodnik to dovoli oziroma dopusti, bi bilo pa zdaj seveda pa potem preveč časa je potekal, da bi zdaj vrnil žogo nazaj. Skratka, ne more iti na inštrukcije k Popoviču. Vedo, kdaj pasti. Pasti prej in se ne pobrati. Dobro, Darko, hvala lepa. Hvala lepa. Hvala enako. Bomo videli, kako bo z Darkom prihodni konec tedna, ko bomo v glavnem analizirali evropske tekme. Kakšna bo tvoja odločitev, Miha, ali boš potreboval strokovno sodniško pomoč? Ja, na to temo še lahko kaj rečemo. Definitivno Norveška in pa Švedska nasprotnika Slovenije. Ja, mi gremo še na ta krajši prispevek o tem, kaj se je dogajalo vse posod drugod. Vemo, da so v tem koncu, oziroma v tem tednu igrali tudi pokalne tekme. Mimo grede eno veliko presenečenje. Gorica je spadla proti Vipavi. Poglejmo si, kaj se je torej dogajalo. Preverimo še dogajanje na slovenskih zelenicah izven prve lige Telemach. V osmem krogu druge slovenske lige smo zaenkrat videli 4 tekme. Obračun vodilne Krke pri Dobu je prestavljen na kasnejši termin, drugi Alumini pa bo na delu šele v sredo, ko ga čaka gostovanje pri Fužinarju. Triglav je po presenetljivi zmagi v Kidričevem tokrat doma izgubil proti zasedbi Brinje Grosuplje, Beltinci pa so po odličnem začetku sezone še tretji zapored ostali brez zmage. Tokrat so doma remizirali z Ilirijo.
Na lestvici za voljo tekem, ki so še pred nami, večjih sprememb ni bilo. Krka in Aluminij sta na vrhu, so se pa Bilje točkovno poravnale z drugim Aluminijem. Tudi na dnu ni prišlo do sprememb, v coni izpada ostajata Brinje Grosuplje in Triglav. Naslednja tekma druge slovenske nogometne lige, ki jo boste lahko pospremili na Sportklubu, je obračun med Rogaško in Beltinci. V prejšnjem tednu smo z zanimanjem spremljali tudi tekme prvega kroga pokala pivovarne Union. Odigranih je bilo 54 obračunov, na delu pa je bilo 6 prvoligašev. Celje, Bravo, Domžale, Tabor in Radomlje so si zagotovili napredovanje, neuspešna pa je bila Gorica, ki je po 11 metrokah izpadla proti Vipavi. Tabor je doma 4-0 ugnal Jadran Dekane, izpostaviti pa velja zadetek najbolj popularnega nogometaša na družbenih omrežjih v Sloveniji, Bucifa El Afganija. V mladinski in kadetski ligi pretekli konec tedna ni bilo tekem, zato nam preostane le še ženska liga. V četrtem krogu so do zmag prišle Cerklje, Nona Pomurje Beltinci, Olimpija Ljubljana in Ljubljana, ki je ugnala Radomlje. Prav zadnja omenjena tekma je vplivala na spremembo na lestvici. Na vrhu so 100-odstotne le še igralke None Pomurje Beltinci, sledijo pa trije klubi s po 9 točkami, Radomlje, Olimpija in Ljubljana. Na dnu sta še naprej brez toč Krim in Ptuj, prva strelka lige pa je z 12 goli članica Pomurja Špela Kolbl. Lep pozdrav, skupaj še enkrat. Dejak. Pridi nazaj. Neč predlagam, da gremo na fantasy kotiček. Jaka Kozmel je v naši družbi. Dejan pa se kmalu vrne. Sila je sila, kaj ne rečem. Jaka, pozdravljen. Pozdravljen, Miha, in pozdravljen tudi Dejan, kjerkoli že si. Sam imam seveda odgovor na vprašanje, zakaj ga ni. Ne. Tonsko ne znižajo. Njegovi rezultati v fantasyju so pač takšni, da enostavno je tale kotiček danes izpustil, kdo bi mu zameril. Zelo skromno. Tamle, jaka povabilo na naš Instagram profil pod Prečko? Ja, absolutno, absolutno. Zdaj se družimo tudi na Instagramu. Pripravljamo v tem tednu tudi nagradne igre. Prislužite si lahko vstopnice za tekmo z Norveško. Tako da že prejle smo vas malce povabili, pa mislim, da je Tilen že spet pripravil tudi tole. Zabavamo se, no res se zabavamo. Zabavamo se v fantasyju, zabavamo se na Instagramu. Zabavamo se tudi v studiju, takrat, ko Dejana ni, ko je Dejano studio, je nekoliko bolj resno. Ampak zelo zabavno je bilo tudi, ko sva s kolego Urošem ta teden obiskala zmagovalca lanske lige pod Prečko v fantasyju. Denis Ptuje je bil najin gost v lanski sezoni, je res dobro odigral fantasy in si zaslužil, da ga nekoliko podrobneje spoznamo. Pa se kar poglejmo. Ja, takole, danes smo fantasy kotiček preselili na teren in sicer zelo dobrim razlogom. Obiskali smo namreč na Ptuju Denisa, ki je lani svojo ekipo QQ Team osvojil našo ligo pod Prečko. Denis je zdaj tudi v moji družbi. Denis, najprej iskrene čestitke. Me pa zanima najprej, kako si lani prišel do zmage. Torej, kaj je bilo nekako po tvojem mnenju ključno, da si na koncu premagal vse ostale, s katerimi si se pomeril v ligi in pa tudi malce nam razkri, zakaj se je tvoja fantasy zgodba lani sploh začela? Dejansko se je zgodba pričela z samom predvajanjem oddaje, torej tam z januarjem, februarjem nekje. Dimski čas, malo več je bilo zadev za porihtati na računalniku, pa smisla, zakaj ne bi poskusil, ne? Videl sem, da je precej prijavljenih, ampak dober. Pol sta še začela Olimpija Mura s tisto zaostalo tekmo kroga in takrat so se tudi točke nabrale neverjetne, še bench boost pa take stvari so bile. No to pa je zalaufala zadeva in je postala vedno bolj zanimiva, ko se vidiš, da si v nekem vrhu, da gre, pol pač začneš malo spremljati. In zadnjih nekaj krogov so že bili malo na pogledu zapisniki, takrat še ni bilo teh avtomatskih prikazov, poškodb, kartonov. In smo že brali pol 5 krogov zapisnike, kdo je poškodovan, to mi Horvat na koncu ni igral. In to so bili bolj take malenkosti, ko so mogoče odločile vpritno. Kaj pa, če se osredotočiva na igralce, kateri so bili tisti posamezniki, recimo, s katerim bi bil lani še posebej zadovoljen kot fantasy manager, ker vemo, ne? Fantasy manageri si zberemo neke priljubljene igralce, tudi zato, ker nam prinašajo veliko točk. Dejansko je Modrinski bil tista legenda lanske sezone, brez katerega menda res ni šlo, pa tudi Olimpijin golman Banič je začetek imel dober, pol je šlo nekam, kam je šlo, ampak začetek pa je bil kar, ne. In ti so kar nabirali točke, prvih par krogov so jih nabrali ogromno, ne. Plus seveda Tomi Horvat, to običajnec, klasika, ne. Si recimo na začetku sezone
kaj posebej analiziral ekipe, kako igrajo, kako so recimo igralci pozicionirani na igrišču, glede na njihove pozicije v fantasyju. To je verjetno kar pomembna stvar. Ne? Seveda, zdaj tako vidimo. Maribor recimo letos grozno rotira in je težko, zdaj računaš, da bo Neše Vingar, bo koliko asistencov več dal, Neše več gol, je tu zdaj malo težava. Ne? Isto je bilo, pa predvsem teže je od samega začetka, ker so evropske tekme in to je toliko rotacije, da je težko nekaj dosti slediti. Ne? Recimo v zimskem času začeti je malo lažje, vsaj teh vremenitev ni koliko samo pokal in tu je kar razlika po mojem. No? Sicer pa, koliko smo se zdaj pogovarjali, si že dolga leta ljubitelj slovenskega nogometa, kar podrobno ga spremljaš. To, da recimo si ogledaš tekme, da spremljaš prvo ligo Telemach, to je verjetno neka osnova, ki jo dober fantasy manager skoraj mora imeti. Tako, plus seveda prebran kak članek, občasno ljubiteljsko tudi na vaši spletni strani in bolj imaš malo v pogled nekaj zadeve. No? Super, Denis, najlepša hvala. Rekel si sicer najprej, da se ne bi rad pogovarjal o tej sezoni, pa vseeno dajva na kratko, kako ti gre letos in ja, te bom kar vprašal, kje je za zdaj šlo narobe? Ja, no, dejansko zdaj se gibljamo okoli 100. mesta na generalni lestvici. Je pa seveda začetek dopuste, ni takoj štarta tako močnega, tako da zdaj počasi pa bo se začela zadeva odvijati. No. Pa tudi Koperčani, kak je presenetil malo bolj, kot je bilo pričakovano. No. Denis, najlepša hvala in še obilo fantasy uspehov ti želim. Hvala. Vsa čast najprej Denisu, čestitke res. Vsa mene ni bilo na začetku te rubrike, ker smo rekli, da dokler nama ne steče, pač te rubrike ni, ne vem. Dobro. Mislim, zdaj vmes smo še ugotovili eno novo stvar. Ne? Mi ves čas Miho malce hecamo s to Sežano, pa smo zdaj ugotovili, da je pravzaprav s Ptuja. Človek je v tem prispevku vedel vse kotičke Ptuja. Nam je... Ja, to je resno in potrebno je tudi priznati, da je Denis, tudi sami ste verjetno lahko skozi tale pogovor ugotovili, zelo veliko tudi časa investiral v fantasy in če v nekaj investiraš veliko časa, potem to ponavadi prinese rezultat. Zdaj pa seveda pogledamo, kateri so bili tisti nogometaši, ki so v tem krogu prinesli rezultat. To praviš, Jaka, to s časom, ne? Ja. Investicije. To naša dva gosta super vesta, ne? V poslovni model, v kariero, Dejan vrhunski, ne? Sam jaz sem tukaj ostal brez te investicije, včas pa nikakor, da tu... Ti si niti Šeškom ne upaš košarke igrati, tako da v tem tvojem času. Morda nekoliko več kasneje, pa saj tudi fantasy rezultati niso najboljši, si pa vsaj dober voditelj, no to ti pa potrebno. Dober pa je bil torej tudi Rokro na veter na prvem mestu lestvice 17 točkami, potem pa Martin Kramarič, dva zadetka, po dolgem času se je tudi on strelsko prebudil, Nemanja Mitrovič prav tako zadetek in tako imenovana čista mreža. Adnan Golubović drugo tekmo zapored je obranil 11 metrov, ko je res impresivno. Mustafa Nukić, stalnica pravzaprav na tej lestvici, vemo v tej sezoni mu gre odlično. Luka Vešner Tičić pa morda manjše presenečenje, zdaj je na vseh prekinitvah pravzaprav in zagotovo nogometaš, na katerega velja biti pozoren. Malce smo se pogovarjali že prej na našem Instagramu in en manjši izziv smo vam tudi postavili včeraj po tele tekmi Maribora. Zdaj ga bomo, mislim, da videli tudi tule za mano, če ga bodo fantje pripravili. Torej, vprašali smo vas, kdo od ustvarjavcev daje ima Roka Kronavetra v svoji fantasy ekipi. Največ vas je menilo, da ga ima Miha. Miha, morda komentar? Ne vem, bom preveril zdaj takoj. Nisem zihar. Ne, mislim, da ne. Glede na število točk. Ja, Miha, ti si 17 točk zbral. Pozabil si mam, vrediti. Mam, a ja, mam, ampak za naslednje kolo. Aha, to je sve dobro, ja. No, za to kolo pa... Za reprezentančno pauzo. Ja, za to kolo pa ga je imel tisti, ki vodi fantasy kotiček, da se malce pohvalim, to sem res zadel. Za Dane pa tudi, kar predvsej o fantasyju, naš komentator Obrez, pa ne Dejan, ampak Goran, še en res velik ljubitelj fantazija in zdaj le bomo videli našo super VIP ligo, letos tudi ta novost, o kateri smo malce že govorili, torej imamo ligo športnikov nekako iz vseh različnih področij. Večinoma so nogometaši na tej lestvici, kar nekaj verjamem, da jih poznate, razen Domen Novak, slovenski bundesligaš v rokometu, Goran Obrez, Mitja Viler, Goran Cvijanović in pa Dino Hotić ter Miran Pavlin. To so tisti, ki v Super VIP ligi zelo, zelo dobro igrajo v tej sezoni. In Goran zaenkrat vodi, sam pa sem še bolj vesel, da imam več točk kot on. Kot? To nisem zdaj to napisal. Kot Goran. Več točk imaš? Ja.
To je najbolj pomembno. Tebe niso povabili v Super Ligi. Ne. Ne. Ne igraš Ligi. Jaz sem samo v VIP Ligi. Tako da toliko je z moje strani. Jaz sem vesel, da ste vidva še vedno z nami. Ne, jaka zdaj bo še preverili na Instagramu. Ne? Šli smo... Čakaj še, kot začnemo za... delati menjave. Ja, zdaj še en follower nov, jaka, tako da veš, enih 60-70 novih v času oddaje, oziroma v tem drugem delu oddaje. Tako da, tista QR koda, ki jo bomo zagotovo kasneje še enkrat videli, sken s telefonom, pripravljamo zabavne vsebine. Evo tole. Morda se že vnaprej ne ravno opravičimo, ampak opozorimo tudi kakšne nogometne akterje, da se bomo kar šalili. No. Ja, iščemo mejo dobrega okusa. Brez zamere, ne? Brez zamere. Brez zamere. Brez zamere, Jaka, tvoj čas je potekal. Nasvidenje. Nasvidenje. Ja, na naši spletni strani glasujete seveda tudi za naj zadetek. Zdaj pa nam ostane praktično, da si pogledamo še pare prihodnega tedna, pa prihodnega kola. Vmes reprezentančni teden Slovenijo čaka v soboto ob 18. studio, ki se bo začel še prej. Dejan bo voditelj studija, obračun z Norveško. Potem bomo v ponedeljek skupaj v podprečko, ki bo reprezentančno obarvana, in v torek še obračun seveda Slovenije in Švedske na gostovanju. In Dejan, pa tudi Jaka, ne, če bom te sreče, se boste v ponedeljek oglasila Švedske v reprezentančni podprečko. Če bo Wi-Fi. Bo. Hvala lepa, spoštovana gosta, da sta bila del današnjega druženja. Dobre, ni najdaljša, ni najkrajša, tu smo nekje vmes. Martin, čim hitrejše, pa predvsem pravo okrevanje. No? Najlepša hvala. Hvala za povabilo. Ja, upam, da ste se imeli dobro. Super bilo. Elvi so pa manj kilometrov in še več dobrih ponud. Hvala za povabilo. Res je bilo prijetno. No, to je lepo slišati. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala tudi vam za to, da ste spremljali že katero? Četrto letos. Ok, saj ni važno. Glavno gre za oddajo pod prečko. Lahko noč.